En lep dober dan vsem skupaj, upam, da ste lepo preživeli počitnice. Evo, začenjamo novo sezono, da tako rečem, čaka nas kar velik delo v letošnjem letu, med drugim tudi sprejem proračuna za leto 26. Vidim, da kar nekaj se vas je že opisali tukaj le noter, da bomo imeli sestanke prihodnji teden. V redu, smo 18.9., 24, 15. redna seja mestne občine Kranj. Zdaj na začetku bi vas rad obvestil, da smo prejeli dne 16.9.24 pisno odstopno izjavo svetnika magistra Branka Grimsa in istočasno je bila o tem obveščena tudi občinska volilna komisija, ki bo vodila postopek za nadomestnega člana mestnega sveta. Zdaj, na začetku bi jaz še predstavil našega novega sodelavca in sicer vodil Urada za družbene dejavnosti, Andraža Jakla. On je s 1.9. začel voditi urad, ima pa pravzaprav izkušnje iz tega področja, tako da, Andraž, jaz bi te prosil, če lahko par besed o sebi poveš. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni, tudi v mojem imenu. Na občini sem zdaj tretji teden, sicer pa preteklih 21 let zaposlen v zdravstvu, najprej 15 let na kliniki Golnik, potem me je pot zanesla na drugi konec države, kjer sem 5 let vodil psihiatrično bolnišnico Ormož, na to istočasno pol leta še Onkološki inštitut v Ljubljani, zadnje dve leti pa samo Onkološki inštitut, tako da mi je področje javne uprave, še posebej zdravstva, zelo blizu, se pa z veseljem zdaj zadnji tri tedne spoznavam tudi za področji, ki jih pokriva Urad za družbene dejavnosti in zaenkrat ugotavljam, da mi to zelo ležino. Hvala lepa. Hvala lepa, Andraž. Ok, gremo naprej. Trenutno je svojo prisotnost opravičila samo doktorica Andreja Valič Zver, tako da dejansko lahko začnemo sejo, pa bi najprej vas prosil, če potrdite svojo prisotnost. V redu, hvala lepa, 30 prisotnih, torej 3 odsotni, kar pomeni, da je mestni sklep 31, to se pravi 2 odsotna, Andreja in pa Branko. Ok, glede na to, da so seje zvočno slikovno posnete, vas opominjam na vašo odgovornost, da v svojih predstavitvah, razpravah in pojasnilih ne navajate varovanih osebnih podatkov. Za proračun usklajevanje sem pa že povedal za 25, ne za 26, sem se zmotil. V redu. Zdaj, kaj smo dobili na mizo, in sicer poročilo o izvršitvi sklepov 14. seje mestnega sveta, potem seznam sklepov komisij za to sejo z vsemi pripombami. Potem lahko povem, da v ponedeljek smo imeli sosvet za krajevne skupnosti, gradivo je obravnaval na svoji 14. seji in ne imel pripomb, razen za točko soglasja za upravljanje igralniške dejavnosti, ki ga ne podpirajo. Potem imamo kadrovske zadeve, prejeli smo odstopno izjavo, verjetno ste to danes brali, direktore Prešernovega gledališča Jureta Novaka, in zraven tudi obe mnenji sveta zavoda in strokovnega sveta Prešernovega gledališča ter CV predlaganega vršilca dožnosti Roka Bozovičarja. Potem naslednja z dodatnim gradivom dne 11.9. vam je bila posredovana seznanitev s postopkom priprave občinske celostne prometne strategije. Mestne občine Kranj za uvrstitev na dnevni red, zato dajem na glasovanje naslednji sklep. Na dnevni red se nova 6. točka uvrsti seznanitev s postopkom priprave občinske celostne prometne strategije mestne občine Kranj. Torej, glasujemo o tej dodatni točki, vašo prisotnost prosim. Hvala lepa, prosim, če glasujete. V redu, hvala. 31 za, nihče proti, torej soglasno sprejeto se vrsti 6. točka. Potem ste 11.9. dobili tudi posredovano soglasje za upravljanje
igralniške dejavnosti družbi P&P Marketing d.o. Hraška cesta 21 Lesce za upravljanje igralniške dejavnosti na lokaciji Tuš Planet cesta Jaka Platiše 18 Kranj za uvrstitev na dnevni red. Te točke ne bomo obravnavali. Potem imamo naprej danes v enem mizo posredovano gradivo kadrovske zadeve, za katero predlagam, da se uvrsti na dnevni red in dajem na glasovanje. Prvič, na dnevni red se po točko 2 kadrovske zadeve uvrstijo E. Imenovanje predstavnikov v svet osnovne šole Predosle Kran, F. Imenovanje predstavnikov v svet osnovne šole Franceta Prešerna Kran, in pa G, razrešitev direktorja Prešernovega gledališča pred potekom mandata imenovanje vršilca dožnosti direktorja Prešernovega gledališča Roka Bozovičarja. Tukaj bomo vzeli tudi 2-3 minute pauze, zato da se sestane Janijeva komisija, da to obravnavate in vi podaste potle mnenje, če bomo to o tem glasovali. Damo pa vse na točko na glasovanje. Torej, glasujemo o točki 2, kadrovske zadeve, svet osnovne šole Predosle po točko F, svet osnovne šole Franceta Prešerna in G, razrešitev direktora imenovanje vršilca dolžnosti. Vaša prisotnost, prosim. Prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa. 31 za, nihče proti, torej pod točko 2G, E in F imamo nove točke. V redu, zdaj pa odpiram razpravo na dnevni red. Prosim, Igor, prosim, Zoran, potem naprej. Okay, Igor. Hvala za besedo, župan. Ko smo dobili gradivo, je mene vsebinsko zmotila točka 3A, torej pod premoženske zadeve prva točka oštevilčena z enko v gradivu, torej, da se izuzame iz javnega dobra in v nadaljevanju se predvideva prodaja zemljišča. Zdaj, da razumemo, kje to je kao klanec, drugač pa je to desno od Špara, kjer so vrtički med planino 2 in 3. Potem sem to vprašanje hotel sprožiti na svetniških skupinah, žal sem bil zadržan, zato sem v zvezi s tem župan tebe klical in tudi govoril s kolegi. Po teh opravljenih odgovorih in dobljenih pogovorih in dobljenih odgovorih sem še bolj prepričan, da ne gre za dobro odločitev in da je prenagljena. Zakaj ne gre za dobro? Zato, ker to je eden redkih kočkov zemljišča, ki ga mi imamo v tako strnjenem naselju. Tam živi na planini 1, 2 in 3 praktično tretjina prebivalstva naše občine in mislim, da je treba bolj gospodarno in vsebinsko bolj premišljeno ravnati s svojimi zemljišči, kot pa samo neki prodati, či več iztržiti. In drugič, in zato menim, župan, da bi bilo smiselno o tem se pogovoriti, da vidimo, kakšno vsebino si kot občine in občani tam želimo, kaj je možno in izbrati najboljšo možnost. Seveda je pa prenagljena ta odločitev z tega vidika, da tudi, če se na koncu odločimo, da velja to, kar je zdaj v predlogu gradiva, nič nismo zamudili. Tudi, če to potrdimo, vsi postopki so nemogoče jih izpeljati, da bi ta prihodek vplival na ta proračun. Torej, časa imamo dovolj. Zato, župan, glede na povedano predlagam, da to točko dnevnega reda umaknete, vkolikor ne, pa prosim, da se o mojem predlogu glasuje, da se ta točka 3A umakne. Hvala lepa. Hvala lepa. Zora, naslednji. Lep dober dan tudi v mojem imenu. V bistvu me je kolega Velov prehitil, svetujem mu deležbo na kakšen kvizu, ki so pomembni hitri prsti. Enako mislim, da bi bila ta odločitev prehitro sprejeta brez prepotrebnega premiselka in pa eventualno neke širše razprave. Parcela je dejansko preveč pomembna, da ne bi o nej razpravljali, predvsem za direktno sosesko, seveda tudi za občino. Ne smemo pač dovoljiti, da postane tudi eventualna platforma ali pa sredstvo za manipulacijo ali pa za prehitro prodajo. Tako da dokler ne bo točno znano, vemo, da se javno dobro sname zaradi nadaljne prodaje, ampak dokler ne bo točno znano, kam in na kakšen način ta parcela misli iti, če tudi na javni dražbi, vemo, da tudi na javni dražbi interes kapitala povozi po vsem vse ostale interese, mi take odločitve niti ne bi podprli. Tako da tudi mi predlagamo, da se zadeva
sname z dnevnega reda in da se o tej zadevi temeljito pogovorimo v okviru ene širše razprave. Hvala lepa. Hvala, Zoran. Irena, prosim. Predsednica Komisije za finance pa premoženska vprašanja, moram povedati, da tudi tukaj se komisija ni strinjala s prodajo. Dejansko, ko nekaj prodaš, prodaš zavedno, tisti denar se porabi in ga ni več. Če bi pa to zemljišče občina zadržala, mogoče šla v kakšno javno zasebno partnerstvo, karkoli, da ostane lastnica zemljišča, bi pa to ne postala ena nova stanovanjska soseska s premalo parkirišči, vsama varovana stanovanja, ki to niso, parkiranje vse povsod. Jasno je, da zasebnik ima svoje interese in skuša iztržiti čim več na vsak kvadratni meter. Jaz mislim, da je to, bom rekla, bilo pravilna odločitev tudi naše komisije, da se s to prodajo ne strinjamo. Zdaj pa potem tudi, ali je smiselno izuzeti iz javnega dobra, če se zadeva ne bo prodala. Kajti jaz mislim, da tukaj nismo mi edini, da je kar nekaj svetnikov, ki ne bo želela, da se to zemljišče prodaja. To je zelo velik kos sveta, ki je lahko za en, bom rekla, namen, ki služi, bom rekla, v javno dobro. Tudi je bil predlog, planina ima veliko prostorsko stisko, da bi bila tudi na tem zemljišču lahko kakšna parkirna hiša še zravena, to pomeni, in investicija bi se s tem tudi tržila, to pomeni, jaz mislim, da sta oba predhodnika, pa tudi jaz, pa mogoče se bo kdo temu mnenju še pridružil, da dober gospodar fejst premisel preden proda, ker ko proda, nima več. In ne bo nobenih prihodkov več iz tega dela. Ok, hvala. Hvala lepa, Irena. Jani? Ja, lep pozdrav sem skupaj. Jaz bi pa vse tri kolege spomnil, da za to območje smo sprejemali OPPN, sprejemali smo tudi spremembe OPPN-ja, nam zdaj trdo, kdo je bil za, ampak če se spomnim, je bilo vsakič soglasno potrjeno, tako da tudi z javno obravnavo obeh in tako OPPN-ja kot sprememb OPPN-ja je bila javna seznanjena s tem, mestni svetniki so bili seznanjeni s tem, mislim, ne moram trditi, da ste bili tudi vsi trije za to, kaj je lahko na tej lokaciji, tako da za to področje, za to parcelo je točno predvideno, kaj lahko na tej parceli stoji. Vemo, da so to lahko stanovanska dejavnost, garažna hiša, mislim, da komercialna dejavnost, pa lahko so seveda garažne hiše in cerkveni objekt. Zdaj, za katerega kolo teh namenov, pač kdorkoli bi investiral, bi občina morala to zadevo najprej izuzeti iz javnega dobra, potem pa zadevo prodati na dražbi in tukaj mislim, da so stvari jasne, tako da če mislite, da se treba še enkrat o tem pogovarjati, kljub temu, da so javne razprave pa pogovori o tem že bili, v redu vpliva na proračun 24, to nima, bilo je pa iz ideje sestavljanja proračuna 25, je bilo ocenjeno, da mestna uprava tega zemljišča ne potrebuje in da je pač iz vidika jasnosti, kaj tam naj bo, je pač zadeva zrela za prodajo na dražbi. Hvala. Hvala, Jani. Bojan, prosim. Hvala za besedo. Prav lep pozdrav vsem svetnicam in svetnikom, tudi v imenu svetniške skupine SDS. Na Komisiji za okoljen prostor pa komunalno infrastrukturo smo imeli pestro debato na to temo. Govorimo o imenu komisije, ne o svojem imenu. In komisija je sprejela tudi sklep, kjer ga imate v zapisniku, da se izvzame iz javnega dobra. Parcela naj pa ostane v lastni mestni občine Kranj in naj se tam podeli koncesija ali nekaj podobnega in naj se izgradi parkirna hiša. V Kranju manjka parkirišč, če občina zraven da, bo to občina bistveno, če se te zemljišča prodajo lastnikom stanovanj, bo občina iz 600 tisoč, kar je zdaj predvideno, lahko iztržila 1 200 000 ali bistveno več.
in tudi koncesionar bo mu svoj lonček zraven, ali pa ne občina sama zgradi, tam je možno zgraditi 3 nadstropja pod zemljo, 4 nadstropja nad zemljo, to bi bila parkirna hiša taka, da bi bila lahko polanjenil ponos in ljudje bi tam lahko odkupili ali pa najeli parkirna mesta. To je predlog bil komisije, to se pravi, če ponovim, da se izuzame iz javnega dobro in se gre v postopek za izgradno parkirne hiše. Hvala. Hvala lepa. Igor, prosim. Ja, jaz sem pozorno poslušal kolega svetnik in obenem podžupana Janeza Černeta. Ko je začel govoriti o OPPN, sem se ustrašil, da je tam kakšna letalska steza ali pa kaj taga, ne, in da mi nastavno nimamo več kaj s tem delati. Pak sem ugotovil, da se tam stanovanja delajo lahko, da so različne dejavnosti in da so tudi parkirišče. Seveda. In vsem, v skladu z vsemi temi, kar OPPN dovoljuje in hierarhično višji akt OPN, ima občina interese, sem prepričan. Vi veste, vprašajte kolege z prometa, da mi tam nimamo urejenega mirujočega prometa. Mi imamo težave tudi z, na stanovanskem področju. Prav nič se v zadnjih letih ni naredil s stanovanskim skladom. Tam imamo idealno priložnost ali sami, ali na podlagi javno-zasebnega partnerstva, ali kako drugače, malo obnoviti naš ta fond. Ali ga poveča celo. A ne, se pravi, ogromno, ogromno stvari in priložnosti je na tem zemljišču. In jaz mislim, župan, da glede na to, kar je bilo povedano, kaj so govorile ključne komisije, da je tukaj neki svetnikov tudi svoje povedal, da bi bilo res pametno, da to umaknete. Hvala. Hvala lepa. No, ampak en tak kompromisen predlog je to, kar si ti povedal in kar je Bojan povedal. Ne? Pustimo izuzetje iz javnega dobrega, zato da se bo tukaj začel nekaj delati. Ker če bomo zdaj dali na stran, pa bo to na strani. To je zdaj moj mnenje in jaz bi predlagal, da glasujemo samo o tem, da se iz načrta razpolaganja zemljišči umakne ta točka 9 in 10, to je tale Klanec 212, parceli 209 skozi 8, pa 207 skozi 15. Igor? Ne strinjam se s tem preprosto, zato, ker nič ne bomo zamudili. Kadarkoli lahko to javno dobro umaknemo, ko pa to javno dobro zdaj umaknemo, smo pa korak bliže temu. Pravzaprav se počutim, kot da bi me nekdo porinil v čebeli panj. Ne vem, ali bomo med zagrabili v naslednjem koraku, ali me bo čebela pičla. Ne? Tako da, seveda, župan, vi vodite se in lahko naredite karkoli, ampak jaz kot svetnik imam pravico, da se v mojem predlogu glasuje, če ga ne bote sami sprejeli kot svojega, potem pa glasujemo, da se točka umakne, seveda. Hvala lepa. Hvala. Potem najprej glasujemo o tem, da se ta parcel, te dvi parceli umakneta iz točke 3a iz bliza znambe javnega dobra na zemljiščih katastrska občina 212 Klanec in če to ne bo sprejeto, potem bo moj predlog, da se iz načrta razpolaganja z nepremičnim premoženjem, to je točka F9 in 10 zemljišči, umakneta iz načrta razpolaganja. Ste razumeli vsi, kaj bo? To bi lahko samo umaknete. Lahko je samo umaknem. Ok, pa jaz bom jaz, če bo šlo skozi to, to se pravi, da se ne sprejme, da se točka A3A umakne, potem bom jaz samo umaknil točke 9 in 10. Hvala. Dobil najprej. Zoran. Ja, hvala za besedo, res sem natreniran. V glavnem, gospod Koprivc bi samo vprašal, po zakonu o stvarnem premoženju države in pa samoupravnih lokalnih skupnosti, kakšen je v bistvu limit kvadrature ene parcele, da se lahko prodaja direktno brez javne dražbe? A dejansko drži podatek, da je to 5000 kvadratov? Gaj na glas. Lep pozdrav. Ni limit kvadratura, ampak je limit znesek. 20 tisoč evrov za neposredno pogodbo. V to ste prepričani? Ja. Ok. V glavnem, ne spremeni dejstva, da ne poznamo dejansko namena prodaje. Vemo, da tudi na javnih dražbah pride do tega, da se da interes kapitala povoz, s tem samo obrazložim svoj glas, da bom glasoval za to, da se sname točka z dnevnega reda,
zato ker dejansko potem ne vemo več, kaj se bo s to parcelo dogajalo. Jaz verjamemo iskrene namene občinske uprave, da bi to radi pobrali in prišli do nekega denarja, ampak sem pa tudi prepričan, da en kup investicijskega denarja stoji in se ga da še potrošiti. Hvala. Hvala. Igor, še ti? Jaz bi res prosil kolege tukaj, da bodimo previdni in predvsem pametni in preudarni. Dokler je javno dobro, ki ga lahko kadarkoli umaknemo, je to varovalka, da se nič brez nas svetnikov ne more zgoditi. Če pa to umaknete, pa dajete bjanko menico, da lahko po drugem kanalu, na drugem načinu, enkrat ostane občina brez te parcele. Jaz nisem niti prepričan, če ni že, oziroma bo zelo enostavno v proračunu neka številka kao tok, številka v proračunu šla skozi, potem bo rekel, vse ste sprejeli takrat v programu. Tako da prosim, bodite previdni. Pa da se vrnem, da Igor Velov ne govori neumnosti. Ko se je kupovalo in pogajalo za zemljišče na Primskomu, samo na decimalko točno rezervila sredstva. In se je rekel, ne naslagati, povejte, da ste tako zmeneni. Da se ne greste pogajati, pa bomo to naredili. Če pa se greste pogajati, se pa spogajate, pa pridite številko. Celo sem takrat izvel, da gremo na kavico, da jaz častim kosilo oziroma od Janja hočem kavico. In če sem prav videl, je seveda bilo na koncu dogovorjen točno do decimalke za isto, se prav to, kar sem napovedal. Ampak da skrajšam, prosim vas svetniki, ne vzamo si te pravice in dolžnosti, ki jo imamo do 15 tisoč prebivalcev tam, ker bomo čez dve let, ko bo ravno kampanja za lokalne volitve, spet vsi tja hodili pa obljubljali parkirišča, pa neprofitna stanovanja, pa vrtičke. Hvala lepa. Zdaj, sam tok bi te rad upomnil, da kar se Prinskovega tiče, je šlo za sodno poravnavo in mi smo, to smo vam tudi predstavili, no, ni nič spornega, prikazano je bilo pa, da smo ne vem kaj naredili. Ne? Ok, v redu, glasujemo zdaj o točki 3a, če se omakne iz dnevnega reda, to se pravi točka 3a govori izbris zaznambe javnega dobra na zemljišče katastarske občine 2121 Klanec, parcele 209/8 in pa 207/15. Predlog je, da se točka 3a umakne z dnevnega reda. Vašo prisotnost, prosim. Če kdo? Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa. Za 25, proti 4, to se pravi točka 3a se omakne, ostalo se pa vse potem preštevilči besed, zdaj govorimo samo o črkah točke 3a, 3b in tako naprej. Ok, imamo še kaj, kar se tiče dnevnega reda. Igor, prosim. Najprej hvala za podporo mojemu predlogu. Jaz bi župan nisem razumel, rekel si, ne bomo obravnavali sedme točke, a to pomeni, da gredo z dnevnega reda? Se sploh še ni na dnevnem redu. Aha, ok. Ja, ja. Ok, zato ker v vabilu je bilo, pa nisem razumel. Ne, ni še v dnevnem redu. Vi bi to morali sprejeti, da gre v dnevni red. Ja, ampak je bil napovedan. Ok, vse se zdaj, zato sem vprašal, ja, da bo nesporazumel. Ja. Hvala lepa. Bojan, prosim. Lepa hvala. Župan, dva meseca nas ni bilo tukaj, mogoče bi dal pod prvo točko dnevnega reda poročilo o dogajanju v dveh mesecih, da smo saj seznanjen, kaj se v Kranju dela, pa kaj se gradi, pa kaj se ne bo gradil. Drugače vse drugo zvemo z medijev, samo z občinske uprave. Ne. Hvala. Pa prosim, to se to. Hvala lepa na tem predlogu, tako da smo pripravili, tako da je prav, da slište, kaj se v teh treh, dveh mesecih naredili, oziroma kje smo, kaj delamo. Jani, prosim. Glede na Bojanov predlog bi ta čas prosil, če lahko komisija za volitve in imenovanja izkoristi za dodatno točko glede Prešernovega gledališča. Lahko, pa da se dobimo v nekdanji protokolarni županovi pisarni. Hvala. Pa mi malo gremo skozi, tako da mislim, da je zelo na mestu predlog, ki ga je dal Bojan. Gremo malo čez projekte, če bo kdo kakšno vprašanje imel ali pa pripombo ali pa svoje mnenje, bi kar prosil. Ja, je divo, ja. Gremo. Zdaj od projektov takih, ki so v gibanju, da tako rečem, v ponedeljek, oziroma ja, v ponedeljek bomo začeli z gradnjo Pševske ceste proti Joštu.
tam imamo izbranega že, to se pravi, izvajalca, tako da Pševska cesta proti Jošti se začne. Lavtarski vrh, zamenjali smo podlago, postavili nove prepuste, zaščitili brežino in položili nov asfalt, tam je bilo 24 tisoč, potem Gasilska ulica v Stražišču, ste videli, da smo naredili novo fekalno pa meteorno infrastrukturo za meteorno pa fekalno vodo, nov vodovod in pa predplastili cesto, cirka 118 tisoč je bila vredno, Šorljevo naselje smo dobili nova parkirišča oziroma so se poglobila, tako da je zdaj lažji dostop za vozila večjih dimenzij in pa obnova javne poti zgorna Besnica Klinar, mimo objekta Podrovnik 89, ker smo zamenjali ta polsko naselje, dobro, to so te manjše zadeve. Zdaj, Most čez Savo smo končno odprli tam junija, celotna vrednost je bila 3 milijone evrov, plus še 455 za podvoz Savska Loka, pa krožišče pod Jelenovim klancom, pa preplastitev celotne Ljubljanske ceste, kar je znesel 250 tisoč evrov. Potem cesta v Hrastje, priključek na glavno cesto Šenčur-Kran, 1,3 milijona, nova ograja na PPR Zlato polje in pa, kar je bistveno, da imamo izbor izvajalca del za most pri Planiki. Tukaj imamo izbranega že izvajalca, sama izgradnja mostu je ocenjena na 2,7 milijonov, medtem ko vsa gradbena dela pa na 7,6 milijonov, to se pravi tudi vsta klanc, ki gre potem tam, kar smo že en del začeli, to se pravi celoten projekt je ocenjen na 10 milijonov. Potem videli ste začasno rešitev mostu pri Planiku, če v primeru visokih vod sreč tega ni bilo potrebno. Odprli smo tudi poleti cesto Britof-Hotemaže, tam je naš en majhen delež za 160 tisoč evrov. Vi ste potrdili gradnjo severnih vrat, javno-zasebno partnerstvo z Dolnovim, celotna vrednost cirka 30 milijonov, javni del 7 milijonov pa pol. Včeraj smo odprli tri nove ambulante družinske medicine. Če se spomnite, lani smo kupili te prostore, cirka 400 kvadratov in zdaj smo obnovili celotna vrednost 1,4 milijona. Potem, kaj imamo še, presplastitev Gorenje Savske ceste, to je vse skrbnen. In pa bistven pa to, da smo raziskali, da smo naredili 6 vrtin v starem mestnem jedru, tukaj je bilo največ vprašanj. Gre pa za to, da moramo preverjati stabilnost terena za pripravo OPN-ja. Kar se šol tiče, nov parket bo v obeh telovadnicah osnovne šole Stražišče. V Simon Jenko imamo nov objekt, potem Jakoba Aljaž bo tudi nov objekt do konca, parket do konca leta. Žagarci smo zamenjali elektromarce pa otočne vertikale. V osnovne šole Janeza Puharja smo uredili hlajenje. Potem glasbena šola, ta star objekt na Cankarjevi in pa tudi na tele poštni ulici smo obnovili oziroma zamenjali posod streha. Videli ste, da se na osnovni šoli Helene Puhar delajo nove učilnice, cirka 1,7 milijona je vrednost, do 31. maja 2025 bo zadeva končana, dela potekajo po planu časovnem. Trgovska šola tudi teče vse po načrtih, rušitve, strojena obrtniška dela, cirka 1,5 milijona so gradbena dela, pa 420 tisoč oprema. Zanimiv, zelo popularne so zdaj tele mize za namizni tenis. Lani smo jih postavili pred Janeza Puharja, zdaj jih imamo na Prinskovem pred Janezem Puharjem, pa osnovna šola Matija Čopa, pa France Preširen, tako na matični šoli, pa na Kokrici. Skratka, investicij v šole je bilo za 1 milijon evrov, potem pa kaj imamo še, kanalizacija v Predoslah, meteorna kanalizacija smo mogli sanirati po poplavah, potem zadrževalniki na Žabnici, tam smo se sestali s kmeti, žal nismo dobili njihovega soglasja in zdaj smo podali poziv državi za OPPN skupnega pomena. Videli ste, ko je bil tisti neurje avgusta, da je podrl kar nekaj dreves pa ograjo na mostu, tako da smo zdaj to sanirali in da je zdaj to spet odprto. In pa
Z DRSV-jem smo pregledali stanje na področju urejanja vodotokov, Britofu poskrbeli za pretočnost Kokre, popravili nasip Kokrški lok in pa tam pri sotočju Rupusce in Kokre. Še participativni proračun pa 8. člen, to se je zelo lepo prijelo, moram priznati, da tudi glede na to, koliko smo zdaj predlogov dobili, zdaj 8 projektov je zaključenih, v teku je 20 projektov, 30 še niso začeli, ampak to so tisti lahki, kakšne postavitve, table in podobne zadeve. Zdaj veliko se piše o pogajanjih za Rivo, vidite, da nismo sami mi v tistem problemu, ampak celotna Slovenija, po let smo imeli veliko problemov z direktorjem, sva bila skoraj vsak dan na družbi za upravljanje javnega potniškega prometa. Že poletni vozni red ni štimal, zdaj imamo težave tudi z tem voznim redom, predvsem šolskimi prevozi. A ne. Imamo zagotovljene šolske prevoze, čeprav že dvakrat je Riva dala nedopustno ponudbo, tako da zdaj danes smo dali, danes je šlo, ne. Še ta tret razpis ven, upam, da nam bo zdaj uspelo. No, imamo le 5600 osnovnošolcev v tem novem šolskem letu, pa 2000 otrok v vrtcih. Zdaj videli ste tudi, da se je sekvoja oziroma mamutovec pri gimnaziji odstranil, a ne? Zelo dobro je to, da smo pridobili gradbeno dovoljenje za dom upokojencev na Zlatem polju. Brali ste za regijsko bolnišnico, tam zaenkrat po 2 mesecih, kar smo podali svoje pripombe na analizo, ni še nobenega odgovora in pa imamo seveda dnevne sestanke, danes je bil Jani Dol za državni prostorski načrt za železnico, v torek imamo zbor krajanov v Stroževem. Tako da veliko je bilo tudi prireditev v Kranju, verjamem, da ste si zadeve udeležili, tako da, evo, bilo je kar zanimivo poletje. Zdaj, če še kakšno vprašanje, kar se tega tiče, Bojan, prosim. Ja, hvala za izčrpno poročilo. Mogoče ne bilo slabo, če bi takle poročilo bil pred vsako sejo mestnega sveta, tako da smo vsaj malo seznanjeni iz meseca v mesec, kaj se gradi, kaj se ne. Imam pa par vprašanj, kaj je bilo, da se je umaknila izredna seja zavarovalnice Triglav, izvedeli smo samo malo iz medijev, potem zakaj se ne preplasti Delavska cesta, čeprav je v proračunu denar, most čez Savo je zgrajen, tudi ljudje so ga dobro sprijeli, je pa nerazumljivo, zakaj se je to kdo vleku, pa me zanima, ali je tukaj krivo podjetje Saning, ali so druge težave, pa Stroževo, jutrišnja civilna inicijativa, oni bojo, so proti temu tovornemu terminalu, je pa kle mogoče ena rešitev, ne, zakaj mora iti tovoren terminal v Stroževo, pa tam uničiti najboljša kmetijska zemlišča, če imamo pa lahko pa že tirje noter speljan v bivši tekstilindus. V tekstilindusu se ne dela praktično nič, lastnik je še zmeram ta Bonaci, saj tako mislim, da je, če ne, mi povejte, in noter v tekstilindusu bi se lahko krasno naredil tovorni terminal, še bližje je k Stroževu, pa ne bi bilo treba gor posegati na kmetijska zemlišča, ne. Pa eno degradirano območje Kranja bi rešilne. Toliko. Hvala. Hvala. Tomaž. Tomaž, hvala za besedo. Aha. Jaz bi pa samo vprašal, no, jaz teh projektov je bilo kar nekaj naštetih. Me pa zanima, zakaj mogoče vsi te projekti niso tudi napisane na temu semaforju projektov mestne občine Kranj, ki imamo na spletu, pač tam vidim, da je bilo, se mi zdi, nazadnje ažurirane stvari so bile leta 2021, pa me samo to zanima, zakaj ta stran je več živa, no. To je to. Hvala. Hvala. Sonja, prosim. Ajde, v redu. Dobro, hvala. Jaz bi pa samo vprašala, glede na to, da so se odprle 3 nove ambulante v zdravstvenem domu v Kranju. Zdravstveni dom Kranj je del gorenjske osnovnega zdravstva Gorenjske. Pa me zanima,
Ali so ostale občine tudi kaj prispevale zran, ali niso dolžne nič prispevati k stroškom za te ambulante, da so se naredile in uredile, je to samo občina Kranj. Hvala. Hvala lepa. Še kdo? Gremo kar po vrst. Kar se tiče nakupa stavbe Triglav, tam ni bila celotna dokumentacija in zato kot javni sektor dejansko smo se odločili, da nakup ne gremo. Cena je bila zelo ugodna, ampak na koncu je prevladalo mnenje, da v ta nakup ne gremo. Potem druga zadeva, Most čez Savo. Ja, tam nekaj zamude je bilo definitivno glede poplav, ki se so zgodile prejšnjo leto, ne, in za tisto, kar so mogli pod mostom ojačati most, je bilo seveda potrebno, da je čisto suho. Nismo pa še zaključili, ker imamo seveda sestanke z Saningom, ker tudi en del krivde za zamudo mi nekako sklepamo, da je na račun izvajalca. Potem tovorni promet, ja, zdaj jaz sem se in s Trževčani dobil, to zadevo poznam, mi smo tudi želeli postaviti tam, tudi naša ideja je bila za tovorni promet, ampak je tam vodno zajetje nad tem, ne? Na Goreni Savi in ne vem, Jani, ti si bil danes dol na sestanku, ali šti, da je to povedal, nisva imela cajta še govoriti o tem. Ja, hvala za besedo. Danes imamo sestanek pri projektantih Eleja skupaj z direkcijo, se pravi, seznanili smo jih z vodovarstvenim območjem za Gorenjo Savo, namreč tam ravno pod skakalnico je dejansko največji vodni vir v mestni občini Kranj, sicer je sekundarnega pomena trenutno s priklopom proti planiranim vodovodom Gorenja Sava, Spodnja Besnica, pa to rata tudi primarni vir za zagotavljanje vodo, ki bo delno reševal tudi za Bukove, čist by the way. V glavnem na tem območju ne more biti, povedali smo tudi, da nam glede stroževa pač stvari niso ok, da se posegajo na kmetijska zemljišča, predlagali smo pa več drugih lokacij ali v območje sedanje železniške postaje ali po osnovnem dogovoru, kot je bil med občinama in podpisanim pismom o nameri, se pravi med občino Kranj in občino Naklo, kjer je Naklo sprejelo, da zato, da dobi potniški promet, podpira tudi umestitev tovorne postaje v občino Naklo. Tako da projektanti morajo zdaj, glede na ta nova dejstva, morajo poiskati novo rešitev. Je pa to kar kompliciran proces, tako da kdaj bo predlog za novo tovorno postajo, vam pa ne znam še čistočno povedati. Hvala. Ok, Delovsko cesto ti bomo pisno odgovorili, prav da vidim, kako je. Je pa grupa Bonaci še skozi lastnik tega. Semafor projektov, hvala za to kritiko, zelo dobro, tako da bomo z ekipo to naredili. Kar se pa tiče Sonja, ostale občine niso dolžne v bistvu prispevati k investiciji v naše zdravstvo, zdravstveni dom Kranj. Ok. V redu. To je to. Zdaj pa potem lahko nadaljujo, vi ste končali, pa gremo kar še enkrat hvala lepa za to pobudo. Bojan, da se malo seznante, tako da bomo v prihodnjih pripravili. Seveda bo tega manj, ker bo sam en mesec vmesa, ne? Ampak vseglih vas bomo obveščali o zadevah. Torej, gremo na glasovanje o dnevnem redu. Razprava, mislim, da je končana. Imamo še enkrat, da ponovim, 8 točk, ne? Ta zadnjo so vprašanje predloge in pobude članov mestnega sveta. Ok, vašo prisotnost, prosim. Hvala. Prosim, če lahko glasujete o dnevnem redu.
hvala lepa, 30 za, nihče proti. Lepo, gremo zdaj potrditev zapisnika 14. seje in pa poročilo izvršitnih sklepov. Bojan, prosim. Dobar dan, tudi v mojem imenu. Pod točko kadrovskih zadev na 14. redni seji mestnega sveta, ki je bila 19. junija, sta bili sprejeti mnenje o kandidatih za direktorja Ljudske univerze Kranj, imenovani so bili predstavniki v svet zavoda glasbene šole Kranj, predstavniki v svet osnovne šole Simona Jenka Kranj in dano je bilo soglasje kandidaturam za imenovanje članov uprave fundacije Vincenca Draxlerja. Pa še imenovani so bili predstavniki v svet območne izpostave javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti v Kranju in imenovani predstavniki v nadzorni svet komunale Kranj. Predlagana in uvedena je bila tudi revizija v osnovni šoli, interna revizija Jakoba Aljaža Kranj, pravzaprav notranja. Pod točko 3 so bile obravnavane premoženske zadeve, dva izbrisa zaznambe javnega dobra, dopolnen je bil načrt razpolaganja z nepremičnim premoženjem, uvršena so bila dva nova projekta v načrt razvojnih programov in upravljena prerazporeditev sredstev. Pod četrto točko je bil sprejet osnutek odloka o ustanovitvi sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Kranj, ki bo danes sprejet dokončno, to je na dnevnem redu današnje seje. Po skrajšanem postopku je bil sprejet odlok o spremembah odloka o turistični taksi v mestni občini Kranj. Dokončno je bil sprejet odlok o ustanovitvi javnega zavoda LEAK, lokalne energetske agencije Gorenjske. Pod sedmo točko odlok o občinskih cestah v mestni občini Kranj, na dnevnem redu pa tudi odredba o spremembah in dopolnitvah odredbe o določitvi območij parkiranja, taks in cen parkirnin. Sprejet je bil elaborat o oblikovanju cen storitev obvezne občinske gospodarske javne službe, odvajanja komunalne in padavinske odpadne vode na območju mestne občine Kranj in sprejet je bil tudi akcijski načrt zelene sheme slovenskega turizma 2023 do leta 2026 za mestno občino Kranj in znotraj tega poročila za leto 2023. Potem je mestni svet sprejel še sklep o lokacijski preveritvi za enoto urejanja prostora na Kokrci, razpis svetovalnega referenduma za ugotavljanje interesa občanov krajevne skupnosti Stražišče in Gorenja Sava za združitev teh dveh krajevnih skupnosti. Potrjena je bila pogodba za sklenitev javno-zasebnega partnerstva za objekt Severna vrata in mestni svet je sprejel še strateški načrt dostopnosti mestne občine Kranj. To je to. Ok, hvala lepa. Razprava, prosim. Saša, prosim. Hvala za besedo. Lep pozdrav. Zdaj, gospod direktor je povedal, da je bil uveden revizijski postopek poslovanja javnega zavoda osnovne šole Jakoba Aljaža. Me pa zanima, če so že kakšni rezultati, kaj se dogaja na tem oziroma, če se še izvaja ta postopek oziroma je že, kakšni so zaključki. Hvala. Oktobra bodo rezultati, tako da boste lahko seznanjeni, ko bodo, je prav? Niso pa še. Ja, če boste zahtevali, boste. Ja, v redu. Ok, hvala. Še kdo? Ja, sem še to. Ja, potem jaz zahtevam, da nas obvestite o rezultatih. V redu, ja. Hvala. Dobite vsi. Prosim, še kdo? Ne, potem gremo kar na glasovanje. Vašo prisotnost glasujemo v točki 1, zapisnik in pa poročilo o izvršitvi sklepov. Vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Nekaj sem prehitr. Še enkrat, se pročamo nazaj nekaj, če lahko glasujete. Če bi bilo kakšna druga točka, bilo drugo. Ok, hvala lepa. 30 za, nihče proti, se oglasno sprejeto, hvala. Gremo zdaj na kadrovske zadeve, Jani, tvoje zadeve 2A, prosim. Ne samo moje, naše. Naše, no. Ampak ti si poročevalec.
Hvala lepa za besedo. Pod drugo A točko imamo mnenje k imenovanju direktorice doma upokojencev Kranj. Svet zavoda pod vodstvom našega kolega Bajca je na svoji 10. redni seji na razpisu izbral kandidatko Nadjo Gantar, za njo pa nas prosi za predhodno mnenje lokalne skupnosti. Naša komisija je to obravnavala in predlaga mestnemu svetu, da se kandidatki Nadji Gantar da pozitivno mnenje za mesto direktorice doma upokojencev Kranj. Hvala. Hvala lepa. Mnenje, kakšna razprava? Ne, gremo na glasovanje. Glasujemo v točki 2a. Vašo prisotnost, prosim, gre za pozitivno mnenje k imenovanju Nadje Gantar za direktorico doma upokojencev Kranj. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Najlepša hvala. 30 za, nihče proti. Hvala lepa. Soglasno sprejeto. 2b, Jani, prosim. Gre za mnenje o kandidatki za ravnateljico strokovnega centra Kranj. Namreč 27.6. lansko leto se je vzgojni zavod Kranj preimenoval v strokovni center Kranj. Gre za isto zadevo kot v prejšnjem primeru, se pravi državni zavod, kjer mestni svet daje mnenje lokalne skupnosti. Njihov svet se je odločil za kandidatko Matejo Oman Murko in zdaj išče mnenje lokalne skupnosti. Naša komisija je to obravnavala in predlaga mestnemu svetu, da se da pozitivno mnenje kandidaturi za ravnateljico vzgojnega zavoda Kranj. Hvala. Hvala lepa. Mnenje, razprava? Ne. Gremo kar na glasovanje. Glasujemo v točki 2b. Vaša prisotnost, prosim. Torej pozitivno mnenje Matej Oman Komurka, kandidaturi za ravnateljico vzgojnega zavoda Kranj. Prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa. 30 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Hvala. Gremo na točko 3c, Jani. Tukaj gre za imenovanje predstavnikov ustanoviteljev sveta osnovne šole Kranj. V osnovne šole ima lokalna skupnost možnost imenovati 3 predstavnike lokalne skupnosti. V postopku evidentiranja so se na nas poziv prijavili 3 kandidati. Naša komisija je to obravnavala in sklenila predlagati mestnemu svetu, da se za predstavnike mestne občine Kranj svet zavoda osnovna šola Staneta Žagarja Kranj imenujejo Toni Del Fabro, Jure Kristan ter dr. Neven Polajnar. Hvala. Hvala lepa. Razprava ni. Gremo na glasovanje. Točka 2c. Vaša prisotnost. Torej, osnovna šola Stane Žagar, predstavniki Toni Del Fabro, Jure Kristan, dr. Neven Polajnar. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Samo pozarjam, da se mora kandidat izločiti. Hvala lepa. 28 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Lahko jo. Zdaj, glede na to pripombo, naj se kandidati izločijo. Jaz bi prosil, da dajmo enkrat, prosim upravo, na tem mestu, župan, da nam ne uide, dajte eno, preveriti nam, dajte mnenja, je to res potrebno. Ker tako kot jaz poznam, oziroma prakso Komisije za preprečevanje korupcije, če si v Komisiji za volitev imenovanje ne sme za svoj predlog, tukaj, pa seveda lahko glasuješ. Sej, mi smo konc koncev vsi na konstitutivni seji glasovali zase, da smo se potrdili. In če sep ne zaupam, do sep ne glasujem, a kdo od vas ne mi pa zaupa? Tako da, treba je ločiti, dobro, jaz, a ne, kaj je pravno prav, kaj je moralno, kaj pa je kaprica nekoga. Lepo prosim, hvala. Ok, hvala lepa, bomo preverili, ne, se ni naravi zdaj odgovora, bomo preverili, hvala, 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 hvala. Lepo, ja. D, imenovanje predstavnika lokalne skupnosti svet gimnazije Kranj. Jani, prosim.
Hvala, gre za imenovanje predstavnika lokalne skupnosti v svet gimnazije Kran na poziv, spravi gre za javno vzgojno izobraževalni zavod v ustanoviteljstvu države. Mestna občina Kran lahko predlaga enega kandidata. V postopku evidentiranja so se na poziv prijavili trije kandidati. En je v potem nadaljem postopku dal odstopno izjavo. Naša komisija je to obravnavala in sklenila mestnemu svetu predlagati Andrejo Valič Zver za kandidatko za predstavnico mestne občine Kran v svetu zavoda gimnazija Kran. Hvala lepa. Mnenje? Ne, gremo kar na glasovanje, 3D. Vašo prisotnost prosim, torej dr. Andreja Valič Zver, predstavnika mestne občine Kran v svetu zavoda gimnazije Kran. Še kdo? Prisotnost štejemo zdaj. Hvala lepa. Zdaj pa prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa. 23 za, 1 proti, tudi to sprejeto. Potem imamo še točko E. Jani, prosim. Gre za imenovanje predstavnikov ustanovitelja v svet osnovne šole Predosle Kran. Na poziv so se prijavili 4 kandidati. Naša komisija je to obravnavala in sklenila mestnemu svetu predlagati Iva Bajca, Mateja Logarja pa Miroslava Zelnika za naše predstavnike v osnovni šoli Predosle Kran. Hvala. Hvala lepa. Torej, glasujemo o točki E. Vašo prisotnost prosim. Predstavniki v osnovni šoli Predosle Kran, Ivo Bajec, Matej Logar in pa Miroslav Zelnik. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa. 29 za, soglasno sprejeto. Hvala. Gremo še naprej. Točka F. Imenovanje predstavnikov v Franceta Prešerna. Jani, prosim. Hvala. V postopku evidentiranja so se na poziv prijavili 4 kandidati. Komisija je to obravnavala in sklenila mestnemu svetu predlagati Matjaža Beguša, Luka Freliha in Ksenijo Zupan za predstavnike ustanovitelja v svetu zavoda osnovna šola Franceta Prešerna Kran. Hvala. Razprava ni, gremo na glasovanje. Točka 3F, vašo prisotnost prosim. Torej, Matjaž Beguš, Luka Frelih, Ksenija Zupan v svet zavoda osnovne šole Franceta Prešerna. Vaša prisotnost. Kako je tam Matjaž Beguš? Ja. Svetličar. V redu, svetličar. Ok, hvala lepa, prosim, če le glasujete. Hvala. 28 za, nihče proti. Super. Soglasno sprejeto tudi točka F. Gremo na točko G, da razrešitev direktorja, to, kar smo na začetku obravnavali. Jani, prosim, če poročaš. Hvala za besedo. Po točko 2G gre za razrešitev z delovnega mesta direktorja javnega zavoda Prešernovega gledališča Kran ter soglasje k imenovanju vršilca dolžnosti istega zavoda. Namreč verjetno ste v medijih zasledili, da je dosedanji direktor bil imenovan z dnem 15. oktober za direktorja Cankarjevega doma v Ljubljani. Poslal je pač prošnjo za razrešitev. To so hkrati obravnavali tudi potem v svetu javnega zavoda Prešernovega gledališča pa na strokovnem svetu Prešernovega gledališča Kran, kjer s tem soglašajo. Hkrati pa nas strokovni svet zavoda prosi, da za vedeja imenujemo Roka Bozovičarja, to je trenutni namestnik direktorja.
Naša komisija je to obravnavala, sklenila za obe zadevi, da predlaga mestnemu svetu, da podamo soglasje, hkrati se je pa še odločila, da predlaga, da postopek za, oziroma da vedeja imenujemo za največ dobo 6 mesecev in da v bistvu mestno upravo prosimo, tako kot nas je prosil strokovni svet zavoda, da čim prej pristopimo k razpisu za novega direktorja s polnim mandatom. Če ima še kdo kakšno vprašanje, hvala lepa. Verite, sem kaj pozabil, ker je zelo na hitro. Razprava ne, potem glasujemo od še v tem predlogu, torej razrešimo najprej Jureta, bom preberil, oba dva sklepa berem. Sprejme se sklep o razrešitvi Jureta Novaka z mesta direktorja javnega zavoda Prešernovo gledališče z dnem 14.10.24 in pa na mesto vršilca dolžnosti direktorja javnega zavoda Prešernovo gledališče se imenuje Rok Bozovičar, in sicer do imenovanja direktorja oziroma do pričetka dela direktorja, vendar največ za 6 mesecev do imenovanja. Ok, vašo prisotnost prosim. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Hvala. Osemindvajset za, nihče proti, soglasno sprejeto. Ok, s tem smo izčrpali drugo točko, to se pravi kadrovske zadeve, gremo na premoženske zadeve. Pod 3a imamo izbris zaznambe javnega dobra na zemljišču katastrska občina 2085, Babni vrt, pa vidite, kar prosim, Mateja, da nam pokažeš, zakaj gre. Župan, hvala za besedo, svetniki in svetnice, lep pozdrav. Predlagamo ukinitev grajenega javnega dobra na zemljišču katastrski občini Babni vrt. Gre za zemljišče v izmeri 23 kvadratnih metrov. V naravi predstavlja funkcionalno zemljišče k stanovanjski stavbi Trstenik 37A. Izuzem pa predlagamo zaradi prodaje tega zemljišča. Krajevna skupnost soglaša z izuzemom. Hvala. Hvala lepa. Mnenje? Če ne, gremo na glasovanje. Ok, vašo prisotnost prosim. Torej, gre za ena Babni vrt. Hvala, prosim, če lahko glasujete za prenehanje obstoja javnega dobra na parceli 1115/7 Babni vrt. Vaš prosim za glasovanje. Ok, 26 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Najlepša hvala. Mateja, greva na točko 3b. Hvala. Predlagamo ukinitev statusa grajenega javnega dobra na še enem zemljišču v katastrski občini Babni vrt. Gre za zemljišče v izmeri 255 kvadratnih metrov in je označeno z modro barvo na tej skici. Izuzem predlagamo zaradi prodaje tega zemljišča, krajevna skupnost pa soglaša z izuzemom. Hvala. Hvala lepa, odpiram razpravo. Ni, gremo kar na glasovanje. Vašo prisotnost bi prosil, torej izuzem iz javnega dobra, Babni vrt, parcela 1105. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Hvala. 27 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Najlepša hvala. Mateja, prosim, točka 3c. Hvala. Predlagamo ukinitev statusa grajenega javnega dobra na enem zemljišču v katastrski občini Zgornja Besnica. Gre za zemljišče v izmeri 129 kvadratnih metrov. V naravi se to zemljišče nahaja ob cesti proti Slapu-Šum. Izuzem pa predlagamo zaradi postavitev transformatorske postaje. Krajevna skupnost pa z izuzemom soglaša. Hvala. Hvala. Mnenje oziroma če... Ne,
V redu, potem gremo kar na glasovanje, torej točka 3C, vaša prisotnost, prosim, gre za Zgornjo Besnico, 2128 katastrska občina, 659/4 je parcela. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete za izuzem iz javnega dobra. Hvala lepa, 24 za, nihče proti, v redu. Gremo zdaj na točko 3D, Mateja, prosim. Predlagamo ukinitev statusa grajenega javnega dobra na še enem javnem zemljišču v katastarski občini Babni vrt. Gre za zemljišče v izmeri 1633 kvadratnih metrov. V naravi to predstavlja del zaokroženega zemljišča, večjega števila kmetijskih zemljišč, ker obstoječa pot ne poteka po tako, kot je urisana na tej skici. Izuzem predlagamo zaradi menjave zemljišč za ureditev varne šolske poti, krajevna skupnost Trstenik pa z izuzemom soglaša. Hvala. Hvala lepa. Torej, gremo na glasovanje 3D, še prej, če ima kdo kakšno vprašanje. Ne, hvala lepa. Glasujemo o točki 3D, prosim za vašo prisotnost. Gre za Babni vrt, izuzem javnega dobra, parcela 1105/1. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Hvala. 29 za, nihče proti, soglasno tudi to sprejeto. Zdaj gremo pa na točko 3E. Načrt razpolaganja z nepremičnim premoženjem mestne občine Kranj. Prosim, Mateja. Hvala še enkrat. Predlagamo dopolnitev načrta razpolaganja z nepremičnim premoženjem mestne občine Kranj in sicer za eno zemljišče v katastarski občini Babni vrt. Sem ga sicer že predhodno omenila, tako da mogoče na tem mestu samo vrednost tega zemljišča je 12.323 evrov na podlagi cenitve, krajevna skupnost pa s prodajo soglaša. Hvala. Bom kar vse. Potem še eno zemljišče v katastarski občini Babni vrt v izmeri 441 kvadratnih metrov. To zemljišče je na skici označeno z rdečo. Prodaja se za funkcionalno zaokrožitev sosednjih zemljišč. Lastnik obeh parcel, bom rekla mejaš, je isti. Ocenjena vrednost na podlagi Gursa je 1950 evrov, krajevna skupnost pa soglaša s prodajo. Potem predlagamo dopolnitev načrta razpolaganja še za dvema zemljiščama v katastarski občini Kranj. Na zemljišču stoji objekt z ID številko 2100-729. V naravi to predstavlja objekt na naslovu Tavčarjeve ulice 11. Gre za 226 kvadratnih metrov stanovanske površine. Ocenjena vrednost je 165.000 evrov oziroma 729 na kvadratni meter stanovanske površine, to je na podlagi cenitve, krajevna skupnost pa s prodajo soglaša. Potem predlagamo dopolnitev načrta za zemljiščem v katastarski občini Besnica. V bistvu bomo odprodali samo del zemljišča v izmeri 30 kvadratnih metrov. Kot sem že omenila, se to zemljišče nahaja proti ob cesti proti Slapu Šum. Ocenjena vrednost je 2370 evrov na podlagi cenitve, krajevna skupnost pa soglaša s prodajo. Nadalje predlagamo dopolnitev še z zemljiščem v katastarski občini Primskovo, meri 69 kvadratnih metrov, ocenjena vrednost je 5488 evrov oziroma 59,50 evrov po kvadratnem metru in pa krajevna skupnost soglaša s prodajo. Potem še dopolnitev načrta s parcelo, ki sem jo omenila že pri izuzemu. Ocenjena vrednost te parcele je 6042 evrov na podlagi cenitvenega poročila, krajevna skupnost pa soglaša s prodajo. Pa še ena parcela v Babnem vrtu,
ki sem jo tudi že omenila pri izuzemu v izmeri 23 kvadratnih metrov, ocenjena vrednost je 1874 evrov na podlagi primerljivih prodaj, krajevna skupnost pa soglaša s prodajo zemljišča. Potem pa zadnja parcela v katastarski občini Britof v izmeri 15 kvadratnih metrov, ocenjena vrednost je 2088 evrov, krajevna skupnost pa soglaša s prodajo. Hvala. Ok, hvala lepa. Torej, to je bilo vse pod točko 2e. Kakšno vprašanje? Ja, kar da je. Vlasta, ja. Pozdrav, dober dan. Vprašanje imam v zvezi z prodajo objekta na Tavčarjevi 11. Dajte mi pomagati, za katero stavbo to gre, ker je to staro mestno jedro, a ne? To je ta gasa, a ne? Znamenita. To je scena gasa. Ja. Kar svobodno reče. Nisem čist sigurna, je to tanki kranski kolaček, je to bližje ali naprej? Mal naprej je. To smo takrat v prejšnjem mandatu smo to kupili zato, ker smo parcelo do Kokre kupovali in smo mogli vse v kosu kupiti. Ne? In ja. Zdaj to prodajamo, ker bi bilo preveč stroškov za samo obnovo. Ne? To se pravi se... Ja. Ne, javna dražba. Javni dražbi bo. Aha. Ok, hvala za pojasnilo. Ok, še kakšno vprašanje? Igor? Mislim, jaz tukaj tega ne bom podprl, ne bom se pa na glavo metal, da bi to preprečil. Ampak moje mnenje je tako, da občina more čim več predkupnih pravic v mestnem jedru uveljavljati. Da občina v mestu ne prodaja svojih stvari. Kaj je to proti 90 milijonskem proračunu letno? Ampak ko enkrat prodaš, tako kot je prej Irena rekla, nimaš več. In mi prodamo na javni dražbi in ne vemo, kaj se bo tam not dogajalo. Pravzaprav lahko slutimo, glede na to, kaj se zadnja leta dogaja. Potem pa jokamo, da nimamo oživljenega mestnega jedra, da se v mestu ne dogaja, nekateri, da mesto ni varno in ne vem kaj. Ne vem, jaz, če bi bil občina, tega ne bi prodal. In ker sem eden od članov najvišjega organa te občine, bom glasoval proti. In še enkrat bom povedal, ker sem nič koliko krat v tej dvorani izjavil. Mi nismo nepremičninska agencija, da računamo, a se splača eno nepremičnino kupati ali ne. Mi moramo širše gledati. Seveda se tudi ne splača imeti neprofitna stanovanja, ampak jih kot občina moramo iti. Se tudi ne splača imeti javni potniški promet. Vedite, koliko milijonov dajemo. Ampak kot občina je prav, da to imamo. Tako da jaz bom glasoval pri tej točki posebej, predpogoj za to pa prosim župan, da se posebej v tej točki glasuje, da ni da ni v paketu. Hvala lepa. Ok, glede na ta predlog, Igorjo, zdaj tok, da smo seznanjeni, točke 9, 10 ni, kar imate vi tamle navedeno, ne, tok, da gre to tudi v zapisnik. To točko bom zdaj izuzel to iz glasovanja in zdaj zaenkrat glasujemo o vseh ostalih glede na črta razpolaganja z nepremičnim premoženjem. Dobar, Jani še. Jani. Ja, hvala lepa za besedo. Vsem Igor je v izvajanje pač terja pojasnila. Občina je to kupila tudi z namenom, da bi uredila noter neprofitna stanovanja, ampak je zelo hitro ugotovila, da to stavbo ne more narediti več stanovansko, ker je zasnovana kot je. Zasnovana je bila kot enodružinska hiša in noter ne bi bilo izvedljivo narediti več stanovanj, zato se je pač uprava odločila, da to hišo proda. Trenutno pa stoji že, mislim, da 15 ali 20 let prazna, tako da druge izbire kot ta, ki smo jo izbrali, mislim, da so neracionalne. Hvala. Igor, prosim. Imam pravico do replike, ker je bilo moje ime omenjeno v razpravi. Glejte, jaz nisem prepričan, da nimamo druge izbire. Izbira imamo tudi ne prodati. A ne? In mogoče, če bo debata kasneje, zakaj ne prodati, bom probal še dodatno argumentirati vsebinsko. Zdaj govorimo postopkovno, da se to izuzame. Hvala.
Hvala. Torej, še enkrat glasujemo zdaj o točkah 1, 2, 4, 5, pardon, 5, to se pravi 1, 2, 5, 6, 7, 8 in 11. Ok? Izvzamemo 3, 4, to je v tej stavbi, o kateri zdaj govorimo, in pa 9, 10, kar smo pa že pod točko, bivšo točko 3a izločili. Vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Hvala. Soglasno 30 za, nihče proti. Zdaj pa glasujemo še o točkah 3e, torej načrt razpolaganja z nepremičnim premoženjem mestne občine Kranj za parcelne številke 38 skozi 2 pa 39 KO Kranj 2100. Vašo prisotnost, prosim. A ja, pardon, razprava, joj, se uprosti. Igor. Ker sem sprožil, da se o tej točki posebej glasuje, je prav, da še enkrat ponovim, da argumentiram, zakaj bom glasoval proti, se pravi, da se to ne da v program razpolaganja in da se ne začne postopek prodaje. Ravno obratno, jaz sem prepričan, da mi moramo čim več uveljavljati predkupnih pravic. Meni je žal elite, tamle zraven Prešernovega gledališča. Ne bom govoril, kaj je noter. Tisti, ki hodimo v mestno jedro, vemo. Zakaj nismo Cankarjevo 4-6? Kaj se tam not dogaja? Ne bom govoril. Tisti, ki hodimo v mestno jedro, to vemo. Kranjski kolaček tam stoji, pa še mrsikej drug, ki bi lahko, pa banca bivša, pa še mrsikej. In mi, če nimamo zemljišč, mi, če nimamo objektov, kako bomo pol mi govorili, kakšna vsebina bo noter? Ja, če se nam ne splača kot občini, da to nekaj naredimo, makar enmu za ston damo ena društva, pa naj si uredijo, pa imajo. Ja, posel pa en najdu, ki se mu pa splačal, pograde not nametati. Hvala lepa. Hvala, še kdo? Ok, glasujemo, to se pravi pod točka F, načrt razpolaganja z nepremičnim premoženjem mestne občine Kranj za točki 3 in 4. Vašo prisotnost, prosim. No, da smo. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Ok, hvala. 12 za, 16 proti. Ok, ni sprejeto. Gremo naprej, točka G, oziroma, pardon, se upravičujem, E, F. Načrt pridobivanja nepremičnega premoženja mestne občine Kranj za leto 2024, dopolnitev. Mateja, prosim. Hvala za besedo. Predlagamo dopolnitev načrta pridobivanja nepremičnega premoženja mestne občine Kranj, in sicer za enim zemljiščem v katastarski občini Babni vrt. Gre za zemljišče v izmeri 368 kvadratnih metrov. V naravi predstavlja pot, z nakupom pa se zagotavlja zemljišče za ureditev varne šolske poti. Ocenjena vrednost je 12.323 evrov na podlagi dogovora oziroma ponudbe stranke. Krajevna skupnost pa soglaša z ureditvijo. Ok, torej, Potem predlagamo dopolnitev načrta še eno parcelo v katastarskem občini Babni vrt, in sicer gre za zemljišče v izmeri 441 kvadratnih metrov. Na skici je označeno z modro, v naravi predstavlja pot, odkup pa se predlaga za potrebe ureditve poljske poti kot poteka v naravi. Ocenjena vrednost je 1900 evrov na podlagi podatkov GURST. Krajevna skupnost Trstenik pa soglaša z ureditvijo. Potem predlagamo dopolnitev načrta z enim zemljiščem v katastarski občini Klanec. Gre za zemljišče v izmeri 552 kvadratnih metrov, v naravi je pešpot. Zemljišče pridobivamo brezplačno, tako da nekaj, kar dobimo brezplačno, je smiselno vzeti.
Potem pa še predlagamo dopolnitev načrta z deli zemljišč v katastarski občini Babni vrt. Označeni so z modro barvo, v naravi predstavljajo kmetijsko zemljišče. Ocenjena vrednost je 1110 evrov na podlagi cenitve. Kupovali bomo samo del zemljišča, to se pravi tisto, da uredimo varno šolsko pot, krajevna skupnost pa soglaša z ureditvijo. Hvala. Hvala lepa. Evo, odpiram razpravo za to točko 3F, načrt pridobivanja, tako kot je Mateja navedla. Ni, gremo kar na glasovanje. Vaša prisotnost, prosim. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Hvala. 30 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Gremo na točko 3G in sicer Tomaž, prosim. Spoštovane svetnice in spoštovani svetniki, predlagamo v mestnemu svetu za prerazporeditev enega manjšega dela sredstev za na obstoječi NRP v skladu s 5. in 6. členom odloka o proračunu mestne občine Kranj, kjer gre nad županovimi pravicami in sicer v povezavi z evropskim projektom, ki ga imamo skupaj z Evropsko investicijsko banko, s katerimi smo začeli aprila 2021 skupen projekt ELENA oziroma European Local Energy Assistance, kjer je mestna občina Kranj vodilni partner skupaj s 60 občinami ELES-om in pa Pošto Slovenije. Zaradi tudi COVID-a in še enega drugega razloga se je zadeva podaljšala za eno leto in sicer zato, da smo lahko črpali še več sredstev. Tukaj je mestna občina Kranj iz prvotnih 7 v bistvu lahko črpala 14 milijonov sredstev investicij. V osnovi gre pa pri tem tehnični pomoči za povečanje sredstev z 229 tisoč evrov na 531 tisoč evrov, ki so v 80 odstotkih seveda potem nepovratna. Glede na to, da smo povečali črpanje, je tukaj en del prerazporeditev bil narejen že do županovih pravic. Teh 13 tisoč evrov, ki jih predlagamo, je pa nad županovimi pravicami. Zato predlagamo iz NRP-ja investicije MOK za ureditev kanjona Kokre, ki ga letos nismo realizirali zaradi razloga, ker je EUI oziroma Evropska pobuda za urbano prenovo. V tem prvem delu, kjer mi še nismo bili potrjeni, so bila potrjena skandinavska mesta, se letos kljub temu, da je projekt pripravljen, ne bo realiziral in zato, ker sta sorodna NRP-ja, iz tega NRP-ja predlagamo črpanje oziroma prerazporeditev sredstev v višini 13 tisoč evrov na NRP Elena Energija, konkretno na podpostavko računovodske, revizorske in svetovalne storitve. Hvala. Ta sredstva, da se razume, bodo potem povrnjena. Gre za to, da moramo račune plačati naprej, potem se strani Elene projekta oziroma tega programa stvari povrnejo. Hvala. Hvala, Tomaž. Razprava. Gremo na glasovanje. Točka 3G za to razporeditev v višini 13 tisoč evrov. Vaša prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Ja, prosim, 27 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Hvala. Hvala lepa. Gremo na točko H, predlog za prerazporeditev. Andraž Jakl, prosim, Andraž. Ja, hvala lepa za besedo. Gre za predlog za prerazporeditev sredstev, ki presega pravice župana, zato o njem odloča mestni svet. In sicer prvi predlog pod točko 3i se nanaša na zagotovitev dodatnih sredstev za plačilo razlike med cene programov v vrtcih in plačili staršev v višini 120 tisoč evrov kot posledica višjih cen vzgojno-varstvenih programov v javnih vrtcih od dne 1. junij 2024 dalje. Manjkajoča sredstva bi se prerazporedila z postavke zdravstvena dejavnost, kjer so bila sredstva načrtovana za najem prostorov za ZD Kranj, vendar v ta namen v letošnjem letu ne bodo porabljena, zato pred vami danes sklep, da se sredstva v skupni višini 120 tisoč evrov prerazporedijo iz postavke zdravstvena dejavnost pod konto tekoči transfer javne zavode na postavko Kranjski vrtci in pa osnovne šole, znotraj katerih delujejo vrtci. Hvala lepa, Andraž, odpiram razpravo. Ivo, prosim.
Lep pozdrav. Hvala za besedo, gospod župan, spoštovani svetnice, svetniki. Jaz bom samo obrazložil svoj glas, jaz sem za to. Tudi na komisiji smo bili za to. Moram pa ob tem nekaj povedati, ne? Med počitnicami zdaj, ne? Se je to dogajalo. Starši, ki imajo otroke v vrtcu in ne plačujejo vrtca, ne, so oproščeni, niso odjavili svojih otrok. V enem od vrtcev se je naredil, da jih je bilo prijavljenih 25, prišlo jih je pa 5. Za tistih 25, ki so bili prijavljeni, v bistvu niso bili odjavljeni, ne, so skuhali tokle zajtrkov, malc, kosil in tako naprej. In zato so bile zaposlene 3 vzgojiteljce. In 3 vzgojiteljce so delale 2 meseca, pa merkale 5 otrok. Seveda, občina, zakaj zdaj to tle, občina plača polno ceno, ne? Za njih, za tiste, ki jih sploh ni bilo. Gre se tle tudi za to, da so vrgli tokle obrokov stran. Lahko bi nekaj prišparali. Tukaj zdaj govorimo o 120 tisoč evrov, se mi zdi, da se prerasporedi, da jih manjka, ampak verjetno bi se na ta račun nekaj dal narediti. To se pravi, tiste, ki so oproščeni prvi, drugi razred, bi mogli na en način prositi, da svoje otroke odjavijo v času, ko jih ni v vrtcu. Samo to. Zdaj, kdo bo to naredil, kdo bo to preveril, sej občina v bistvu sploh tega ne ve, ker ona dobi račun za vse otroke, ki so bili vpisani. Imajo pa starši možnosti, lahko na vratih naredi križec, lahko se prek telefona, kakorkoli odjav svojega otroka. Ampak, seveda, odjav ga tist, ki plačuje 400 evrov, ne? In potem je oproščen za 50 evrov in je v redu in je zadovoljen. Unka ne plačuje nič, mu je pa vseeno. Jaz mislim, da bi to mogla občina se povezati s socialo, preveriti, ko to je, in mogoče prišparamo kakšen evro. Ali pa tistih 20 obrokov, ne vem, damo nekam drgam. Zdaj se 20 obrokov vrže stran. To se je v enem vrtcu naredilo. V krajnih imamo pa tokle. Hvala, sam tok sem. Evo, hvala lepa. Tako da, ja, bomo to res dober. Hvala. Moram priznati, da mi ni bilo to poznano, ampak glede na to, kakšen strošek imamo z vrtci, ne, preko 10 milijonov je... Ja. Ja, daj, kar daj, Manja. Mogoče sam bi bilo fino vedeti, kater vrtec, ne, ker tiste enote, ki so čez poletje zaprte, ne, tiste enote dejansko odjavijo se otroka, ne, čez počitnice za... ne, prisotnost, potem pa morajo starši sami, a ne, ker gre v novo enoto, v nadomestnem vrtec, v tistem času, a ne, šolskih, mislim, počitnic. Tako da bi bilo fino vedeti, za katere enote tukaj gre, no, še to, točno, a ne, ker to so bile te enote, ki so bile dežurne, a ne, čez poletje, a ne. Hvala. Zdaj pa Sandra, Sandra, prosim. En lep pozdrav tudi v mojem imenu. Problem, ki ni nov, je to, in sicer, da starši ne odjavljajo. Sploh tisti starši, ki imajo pač zaston vrtec. Tako da, več kot to, da krajanske vrtce vprašamo, koliko je teh otrok, pa koliko bi lahko občina s tem prišparala, pač tukaj ne bomo rešili. Tako, kakor smo se že na komisiji pogovarjali, fajn je, da vi veste, da vprašate krajanske vrtce, ker oni imajo ta seznam. Seveda imen ne bodo povedali pa bojo, koliko je teh otrok. Tako da mislim, da za daljše počitnice, ker ni problem dan, dva, problem je, ko sta to 2 meseca. Ne? In če je to več otrok, hitro pridemo na visoke številke. Tako da mogoče, če se obrnemo vsi skupaj na krajanske vrtce, pa preverimo to zadevo, Ivo, mi bomo pa tudi prek komisije, če želiš, pa to naredimo. Okay, hvala. Hvala, Sandra. Ivo, prosim. Lahko, lahko. Se jaz vem, da so
pa tudi vemo, kjeri vrtci so bili dežurni. Gre se za mesec, julij pa avgust, kjer otroka eni odjavijo za en mesec, za 10 dni, za 20 dni, za daljše odjavo. Ne gre se za en dan in točno vemo, kjer vrtec je bil dežuren in tako naprej. Mislim, v kjer ga so vozili, se pol z drugih vrtcev pripeljajo otroke, kes. To je jasno. Gre se za, to se je naredilo sto, sigurno v tistem vrtcu, ki je bil dežuren. Se se v drugemu ne more, tistemu, ki je bil zaprt, se ne more. Ne? Ja, ampak, lejte, vsakmu se gre za tistih 50 evrov, ki to plačuje. A ne? Ali pa mi tokle prišparamo. Se občina to ne ve. Treba je rešiti z vrtcem ali pa šolam, odvisno kam spada kakšna stvar. No. Sam to. Hvala. Ja. Ok, hvala lepa, Ivo. Ki smo zdaj na glasovanju. Ja. V redu. Prosim, če lahko vašo prisotnost, gre se o točki 3H. Bivša točka 3I. Glasujmo, prosim. Ok, hvala lepa. 28 za, nihče proti. In pa še zadnja prerazporeditev za danes. Točka 3I, predlog za prerazporeditev od vodja Urada za družbene dejavnosti. Ja, hvala lepa za besedo. Drugi predlog po točko 3, prav tako predlog za prerazporeditev sredstev, ki presega pravice župana, nanaša se na prerazporeditev sredstev v višini 30 tisoč evrov, ki se namenja za šolske prevoze, gre za kombi prevoze in sicer za Center za izobraževanje, rehabilitacijo in usposabljanje Kamnik, Zavod za gluhe in naglušne Ljubljana, Center Ilis in pa CUDV Radovljica. Manjkajoča sredstva se zagotovijo s prerazporeditvijo iz NRP Centralni potniški terminal, investicijsko vzdrževanje in gradnja občinskih cest, saj je prišlo do terminskega zamika pri tem projektu, zato danes pred vami ta sklep, ki predlaga, da se sredstva v skupni višini 30 tisoč evrov prerazporedi kot sledi iz sklepa. Hvala lepa. Hvala lepa, Andraž, odpiram razpravo. Vlasta, prosim. Hvala za besedo, samo vprašanje. Torej, te inštitucije so vse izven mestne občine Kranj, ampak verjetno gre ta denar za te otroke, oskrbovance, ki so iz naše občine in se financirajo potem. In to je 30 tisoč za te prevoze. To je velik. Ja. Ja, no, vse ne vemo, koliko je teh otrok oziroma oskrbovancov, a ne? Bi bilo to dobro vedeti. Dobro, no sej, nimam nič proti, samo da vemo, o čem govorimo, ne? Ker inštitucije so vse izven kranjske občine, ne? Kamnik, Radovljica in tako naprej. Ok, hvala. Hvala. Ok, vidim, da gremo lahko kar na glasovanje. Torej, glasujemo še v zadnji točki 3I. Vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Nihče proti, soglasno sprejeto. Ok, zaključimo to točko in gremo na točko 4, odlok ustanoviti sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Kranj. Gre za osnutek, torej za prvo branje. Ja, sej. A drugi? Aha, drugi. Pardon, ja, odlok se spreme, se upravičujem. Ja, ja, sam neka mehna tipkarska napaka je, zdaj sem se spomnil prost. Manja, prosim. Župan, hvala za besedo. Ja, gre torej za drugo branje odloka, tisto, kar je bilo, so bile pripombe statutarno-pravne komisije iz prvega branja, so bile smiselno upoštevane, vse, tako da po sprejetju odloka je pa tudi potem že načrtovana prva seja, ker imamo kar nekaj nujnih zadev, pri tem je recimo načrt varnih šolskih poti za vse osnovne šole, ki čaka na obravnavi na svetu. Hvala lepa. Hvala, Manja. Vprašanja, pobude, ne, gremo na glasovanje, glasujemo točki 4. Torej, sprejme se odlok ustanoviti sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Kranj. Vašo prisotnost, prosim. Madonca.
Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Hvala lepa. 27 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Gremo zdaj na točko 5, OPPN, stanovanska sosedska ob Savi. Nika, bi te prosil, če lahko poveš. Ja, hvala. Dobro dan, dobro večer. Mestni svet je v letu 2018 sprejel OPPN za stanovansko sosesko ob Savi. Zdaj pa je njen investitor, stanovanski sklad Republike Slovenije, podal pobudo, da pripravimo manjše spremembe in predlog sprememb predvideva, da se samo v 35. členu, ki se nanaša na etapnost gradnje, spremeni tako, da se zahteve glede ureditve gospodarske javne infrastrukture, glede protipoplavnih ukrepov, vseh, ki so nujni pred pridobitvijo uporabnega dovoljenja za drugo fazo, spremeni torej na način, da se to zahteva pred pridobitvijo uporabnega dovoljenja, ne pa pred pridobitvijo gradbenega dovoljenja, kot je ta trenutek zahtevano. In čim prej pridobljeno gradbeno dovoljenje za drugo etapo gradnje bi stanovanjskemu skladu omogočil, da začne pripravljati finančno schemo, da pripravi projektno dokumentacijo in izpelje javne razpise za samo gradnjo, med tem pa smo preverili tudi, da se bo na ta način se bo tudi gradnja infrastrukture in protipoplavnih ukrepov, ki jih za katero skrbi mestna občina Kranj, sočasno poklopila z aktivnostmi stanovanjskega sklada. Ta postopek vodimo po 125. členu zakona o urejanju prostora, ki določa, da kadar ne gre za neke nove prostorske ureditve, neke nove regulacijske elemente in ne sodelujejo nosilci urejanja prostora, da se postopek pelje tako kot ostali odloki v občini, kar pomeni, da je zdaj pred vami prvo branje, potem imamo 15-dnevno javno razgrnitev, potem pa mestni svet dobi tudi v drugo branje. Hvala. Okay, v redu, hvala lepa. Kakšno mnenje? Rok, prosim. Edo, pozdrav vsem kolegom. Samo vprašanje, če je pristojna služba upoštevala pripombo, ki jo je dala statutarno pravna komisija. Hvala lepa. Ja, statutarno pravna komisija je predlagala, da se poimenovanje kratek postopek podaljša na način kratek postopek po zakonu urejanja prostora in to bomo pri za drugo branje dopolnili. Hvala. Še Igor. Aha, je, hvala. Jaz bi sam nekaj vprašal, ker ne razumem. Se pravi, ok, zdaj se bo nek del zamaknil, se bo kasneje naredil, nič narobe, če drži to, tako kot je zapisano, do uporabnega dovoljenja pa bo. Ne? Ampak, a je to sigurno lahko? A ni uporabno dovoljenje samo to, pravzaprav, da se ugotovi, da je vse tako, kot je gradben dovoljenje predvidel. Ne? In če je vse narejeno in so vsi podpisi nadzornikov, projektantov in tako naprej, pač si dolžen, oziroma so ti dolžni izdati uporabno dovoljenje. A me razumete, ali ta odlok res lahko vpliva na odločitev neke upravne enote, ki pa deluje po zakonih, ki so hierarhično pravno višji. Samo to, je to res dovolj varovalka, da ne bomo zvesel, da bodo bloki narejeni, infrastruktura pa ne. Hvala. Kot sem rekla, v 35. členu so navedeni pogoji za uporabno dovoljenje in te pogoje potem upravna enota oziroma izdajalec gradbenega dovoljenja tudi zapiše kot pogoje za izdajo v uporabno dovoljenje in se to potem pri samem pregledu preverja.
Ok, hvala lepa. Še kaj? Ne. Potem gremo kar na samo glasovanje, najprej vašo prisotnost. Torej gre za spremembo in dopolnitvah OPPN-ja za stanovansko sosedsko v Savi. Prva obravnava, vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Hvala. 27 za, 1 proti. Ugotavljam, da je bila zadeva sprejeta. V redu, gremo zdaj na točko 6, seznanitev s postopkom priprave občinske celostne prometne strategije mestne občine Kranj. Tukaj imamo Marko Hočevarja kot namestnika vodja urada za gospodarske dejavnosti in pa zunanjega sodelavca Juan Miha. Prosim, Vaju. Hvala. Jaz bom čisto na kratko razložil, v bistvu gre za celostno prometno strategijo. Zdaj, gre za dokument, ki je bil pred 7 leti v bistvu že sprejet. V tej fazi imamo namen v roku naslednjega pol leta dokument novelirati in tudi na mestni svet v bistvu dati v sprejem in obravnavo to pač nov dokument. Zunanji pripravljalec je tudi pripravil krajšo prezentacijo in bo pač razložil postopek priprave in tudi samo osebino. Hvala. Lep pozdrav, hvala za besedo, lep pozdrav vsem prisotnim. Jaz vas bom na kratko predstavil, kako poteka proces sprejemanja celostne prometne strategije, v tem primeru druge. Prva je bila sprejeta 2017. Čist na kratko, da vas opomnim, čeprav verjetno večina vas ve, kaj namen občinske celostne prometne strategije. Gre za strateški dokument z akcijskim planom. Namen pa je, da se boljše izkoristi prometno infrastrukturo, znižuje stroške za mobilnost, zmanjša zastoje, zmanjšuje negativne vplive motornega prometa, izboljša oziroma zmanjšuje onesnaženje in, bom rekel, ima za rezultat bolj zadovoljne občane. Strategija je seveda, ima tudi praktično stran, je temelj za pridobivanje sredstev Evropske unije pa drugih virov financiranja. Zdaj, pri strategiji je zanimivo tudi to, da nekako povezuje promet z prostorskim načrtovanjem, se pravi, da gre za nek tak celostni, holistični pristop, kjer se gleda več parametrov in ne samo tiste tipične parametre, ki se jih je uporabljal tradicionalno. Celostne prometne strategije so v Sloveniji 20 let. Na začetku je bilo zgolj nekaj občin, ki se je vključilo v to, no, zdaj ob tem zadnjem pozivu pa je zelo malo občin, ki tega procesa niso začele. Od 2017 se je v Kranju izvedlo pretežni del iz akcijskega plana ali pa je leta v izvajanju. Mislim, da to vsi opazite. Mislim, da je bilo temu namenjeno veliko energije in sredstev. Pa ne bom našteval, kaj vse. Ne, nekaj na tej fotografiji, ostalo pa mislim, da srečuje to vsak dan. Kar se tiče novega procesa, so malce spremenjene smernice. Tukaj vidite, se pravi, vsak izmed teh zelenih pol predstavlja eno aktivnost, tako da teh aktivnosti je precej, 7 sklopov. Mogoče še takle prikaz. Jaz bi vas mogoče samo poudaril te, ki so rdeče. To so vse tiste aktivnosti, kjer je na tak ali drugačen način vpeta strokovna javnost ali splošna javnost ali pa delovna skupina. Proces izdelave vsebuje vse te elemente, sestanke, delavnice, intervjuje, javne razprave,
štetje prometa, terenske oglede, medijska sporočila, pregled obstoječih strokovnih, se pravi strateških dokumentov in drugih. Na kratko, se pravi, v letošnjem letu, začetek leta, če se ne motim, je občina pridobila sredstva strani MOPE, izbrala konzorcij izvajalcev, potem, se pravi, aktivnosti so se pričele v juliju, zelo intenzivno, skupaj z upravo, in pred koncem leta nameravamo osnutek strateškega dela poslati na MOPE v potrjevanje, oziroma občina bo tista, ki bo to storila. Potem pa sledi ta operativni del in pa nekje začetek, tam nekje februar, marec, bi pa dokument mogel priti ponovno tukaj pred vas v pregled in potrjevanje. Dokument velja 7 let, sestoji pa iz strateškega dela, vizije ciljev, analize stanja, izzivov ter akcijskega plana. Kar nekaj dejavnosti bilo že upravljeno, se pravi, bile so 3 delavnice z ožjo delovno skupino, širšo in splošno javnostjo, predstavitev za upravo, nekaj aktivnosti še s šolarji, zdaj bo en dogodek na Joštu, kamor ste lepo vabljeni, bilo je nekaj medijskih objav, pregledali so se dokumenti ter prejšnji akcijski plan, pa prejeli smo že preko 800 anket. Sledijo kasneje še razprave in delavnice na temo pač tistega operativnega dela, tako da bom rekel, bo zdaj jeseni kar aktivno. Mogoče tukaj samo za pokušino, prvi rezultati anket, pa ne bi preveč, no, ampak zanimivo je, da se pod prvim 2 točkama, da so občani izpostavili, da bi si želeli še več infrastrukture za kolesarje, pa bolj prijazne multimodalne rešitve, čeprav vemo, da je bilo na tem zelo veliko narejenega ravno v zadnjem obdobju. Rezultat vsega ne bi bilo, bom rekel, bolj prijazno mesto, ne, mogoče tale misel, se pravi, da je najboljši kazalnik kakovosti življenja v mestu število otrok na ulicah, se pravi, otroci na ulicah ne bi bili nek indikator, da se tam, da otroci in starši počutijo varno, se pravi, pomeni, da je tudi varno za kolesarje in pešce. S tem bi pa jaz zaključil tole. Za kakšno vprašanje sem pa seveda na voljo. Hvala. Hvala, Miha. Evo, odpiramo razpravo, kakšno vprašanje. Daj, da vidim. Vlasta, prosim. Aja, pardon, se upravičujem, Bojan je bil prej. Se upravičujem. Nisem videl, da je kaj že. Ja, vredo. Hvala za besedo. Prav je, da ima vsaka občina strategijo, se to je vizija, kam hočeš, kaj želiš, pa da se potem tudi kontroliraš, kaj si zapisal, pa kam si prišel. Ne. Ta strategija se izteka, pripravlja se nova. Moramo pa tudi biti samo kritični do sebe, kaj smo naredili, pa kaj nismo, pa kje so napake. Pa ne zdaj to spet vzeti kot kritiko občine. Ta strategija je bila tudi v prejšnjih mandatih, pa predprejšnjih mandatih in to so napake vseh mestnih veljakov, pa ne župana, ampak ljudi, ki delajo na oddelkih. Začeli smo z raznim črtanjem nekih kvazi cest, kolesarskih stez, ker to niso kolesarske steze, za čase volitev, spomnim smo se pokojenega bajta gospoda, ki je koliko energije je vložil kolesarske poti z rdečo barvo, smo to barvali, danes to ni nikjer več viden. In zdaj, ali smo to prav zadeli, ali nismo to prav zadeli, če se cemo šli to risati, potem to rišimo naprej, da bo to skos, ali pa rečemo, to je bilo brez veze del. Ampak mislim, da ni bil brezvezan del, ampak mi ni denarja, pa to pozabimo. Pa rišemo tele nove pločnike 3D, pa zdaj le tole za vhod v šolo, smo tamle na kokrcu vse pomalali, vse naredili krasno. Vse prav,
Sam to potreba vsak let to vzdržvati, vsak let pomalati, ne pa zdaj, zato smo morali biti dobili nar ali pa smo z Evrope nekaj dobili, pa drug let ali pa čez dve let ali pa čez pet let pa tega ne bo nikaj več. Spomnimo se v strategijo, koliko smo nabili not teh ležečih policajev, da smo skakali k žabe tamne, kje so danes te ležeče policaje in nikjer nobenega nijo. Ne? A ne? Pa tudi priznajmo, da smo to delali brez veze. Ne? A ne? Radar je zelo šopamo, Madonna, da človek sploh ne zna več voziti, se sam še naštevc gledaš. Sploh ne upaš okoli pogledati, a se kjer še pele temne, a kjer včas kakšno punco pogledal, pa vse danes pa samo števc gledaš. Da ne ja ne boš prihitršil. Ja, ampak to je resnično, ni smešno. A ne? Sploh ne upaš več normalno pelati, sam še števc gledaš. Pa vsak teden doma čakaš, sam da pride, niste kaj spet pozdrav z občine. A ne? A to res potrebno, ni potrebno. Ne? A ne? Pol, tele, zdaj smo kar po glavnih cestah, ki ni kolesarskih stez, smo narišali ob voznem pasu še eno črto. Ne? In starejši ljudje, opažamo, ne vejo, kaj to je, ker jih nobeno ni podučil. Oni zdaj ne vejo, da lahko vozijo še skozi po tej črti. Ne bo hovarjati, po črt pa nam vozi. Oni zdaj vozijo po sredin voznega pasa. In pride avtobus, se srečavajo, blenda un zraven, un pa navijal. Kaj kraj zapirali, ne? Ampak mi smo to narisali, ljudje pa nismo obvestali ali pa podučili, da to ne sme, da kako morajo sploh to voziti, ne? A ne? In x takih zadev je v strategiji, ki so dobri, pa vse samo, imamo pa tudi napake, pa bodimo njih do kritičnih, pa poglejmo zdaj v strategiji, kaj je noter zapoštevati, kaj ne, kaj so dobre prakse, pa pejmo naprej, kje smo ga pa butali, pa to črtajmo ven. Ne? Toliko, hvala. Hvala, Bojan. Ja, Vlasta, prosim. Hvala za besedo. Podobno razmišljam, kot je Bojan, sam ne bom tako slikovita, kot je bil on. Torej, jaz moram pohvaliti, jaz sem bila že kar nekaj mandatov svetnica in smo res prijeli precej strategij in se je občina res trudila, da bi pač ozaveščala oziroma posodobila ta zeleni prehod tudi na področju torej mobilnosti. In smo tudi sposobni kaj narediti in zgraditi, ampak problem je potem vzdržvati, tako kot je že tudi Bojan omenil, pa ne sam dan, že večkrat, a ne. Jaz bi bila presrečna, če bi mogoče končno enkrat potegnili traso kolesarske steze skozi stari Kranj, tako da bi bila označena, a ne, tam čez Maestrov trg, da se ne bi srečevali pesci, kolesari, motoristi in tako, da bi se vedeli, kje se je treba potrebno pelati, a ne. To je recimo ena stvar. Potem ta izposoja koles, za moje pojme, pa ne sem za moje, tudi z ljudmi govorim, je cena najema apsolutno preniska in pa mladoletnim osebam jaz ne bi izposoje dala. Jaz sem na hujah doma in tam se dnevno fjakajo troc s kolesi v papučih, pa vemo, ne, da je to razpuščena mladina, ki se jaga in lovi, in ni to tista mobilnost, ko bi rekel, da gre človek iz enega konca Kranja v drug konc Kranja zato, da, bo, da ne bo koristil avtobusa, ampak zato, da se fijakajo, da se vozijo. Ne? To je, kar se tega tiče. Potem pa tisto, kar je Bojan rekel, ne, preplastitve, označbe, pobarvanje kolesarskih stez in ostalo, ne, vzdrževanje. Tako. Zdaj jaz ne vem, a je to, gospod Miha, ta prava oseba, da smo mi to zdaj izpostavili, ker strategija je papir, pa so delavnice, pa ozaveščanje, vzdrževanje pa povezano z denarjem. A ne? Zdaj, kako boste vi z občino tu skupaj prišli, da bomo krajani zadovoljni, da bomo vozili po varnih kolesarskih poteh, da bomo imeli varne prehode za pesce, da se bo vedel, kje se lahko vozi, kje se ne sme, ker zdaj je anarhija. A ne? Jaz računam, da zdaj, ki je jesen na vidiku oziroma je že, da se bo ta kolesarski promet malo umiril in da mogoče tudi čez zimo malo dorečete, kako ozaveščati naprej. A ne? Hvala. Hvala lepa. Zdaj, kar se tiče izposoja, ne? Pač otroc dobi od staršev kartico, ne? In nihče njim nič ne more tem otrokom. Ne? Ne moreš, a ne? A veš, ti otroka ne smeš identificirati, dejansko tukaj smo zaprti, a ne? Tako da, s tem se
ukvarjamo zelo velike vandalizma, ne? Tako da to je velik problem. Zdaj, kar se pa same cene tiče, ne, se strinjam, ampak recimo mesta imajo mnogo cenejše. Zdaj vprašanje, če bomo podražili za 10-20 evrov, a veš, koliko bo celotnega izplena. Razmišljamo pa o tem, no, to pa moram priznati. Irina, prosim. Ja, jaz sem bila... Hvala za besedo. Jaz sem bila pozitivno presenečena, koliko stvari iz prejšnje strategije se je vseeno lahko, bom rekla, dalo v življenje. Jaz moram reči, da pri nas je res za kolesarstvo bil Marjan Bajt taka gonilna sila, da smo pravzaprav ostali podpirali te njegove projekte, pa smo rekli, ja, kdo bo si sposojal to kar s kolesom, se imamo vsi kolesa doma, ne? To pomeni, smo malo dvomili v to izposojo, ampak on je rekel, se bo prijel, treba je čas, ljudje bodo videli, da je to dobro, tudi ne gredo vedno od doma s kolesom in mi vidimo, da ta izposoja raste, to pomeni, projekt se je prijel. Potem je bilo recimo zadeva s Park and Ride, a ne, Stanežiče, veste, da so prazne, jaz se tam mimo kdaj pelem in vidim, da pravzaprav je to čisto zgrešena naložba, a ne, in tudi jaz sem s svojimi dijakenjami se otvoritve udeležila in sem skrbjo res gledala, kako se to parkirišče, pa so bili 4 avtomobili, pa jih je bilo 6, a ne, in z veseljem lahko ugotovimo, da danes, ko se jaz ob taki uri, ko je recimo še, bom rekla, delovni čas, je ta Park and Ride recimo 3/4 skoraj vedno poven. To pomeni, moramo si upati in dejansko določene projekte začeti, če v njih verjamemo, da bodo izboljšali kvaliteto bivanja. To pomeni, vedno moramo gledati na kvaliteto bivanja. Včasih to seveda tudi pomeni določene stroške. Kar se tiče recimo kar s kolesom, smo mi nekoliko vezani na Gorenjska bike, ker je enotna cena, to pomeni, to se ne odločamo samo mi v Kranju, ampak se odločajo vsi. Druga stvar bi pa pohvalila letošnji pristop k sprejemanju celostne prometne celostne strategije, to pomeni, jaz sem se udeležila že 2 dogodkov, enkrat kot predstavnica krajevne skupnosti in sem bila zelo zadovoljna, da so bili tam tudi drugi akteri in so zelo različne pobude bile z naših delavnic brane. Bi pa pohvalila ponedeljkovo delavnico za mlade. Mladi so se čutili počaščeni, da jih kdo sploh vpraša za mnenje. Jaz sem 43 srednješolcev pripeljala na to delavnico, jaz upam, da so se vsi lepo obnašali na delavnici in njim se je zdel fajn, da lahko kaj predlagajo. Tako da jaz mislim, da ta širša javnost, 800 rešenih anket, da je lahko ta strategija še boljša, ki je bila prejšnja. Samo toliko. Hvala lepa, Irina. Lepo slišati to. Hvala. Rok. Ponovno hvala za besedo. Strinjam se z razmišljanjem kolega Homana, da so tele kvazi kolesarske steze, se upravičujem milo rečeno, idiotizem. Izpostavil bi še en vidik, gospod, katerega ime in primek sem pozabil, me zanima, če je seznanjen z dejstvom, da te kolesarske steze oziroma črte, ne, močno motijo sodobne varnostne asistenčne sisteme v avtomobilih, predvsem tisti sistem za sledenje voznega pasu, ker zazna to črto kot rob in ceste. In potem po naravi stvari, po algoritmu, na podlagi katerega deluje, proti sredini ceste avto usmerja. Vem, boste rekli, se da izklopati, absolutno. Ampak to je negativna posledica teh kvazi kolesarskih stez. Hvala lepa. Sam, Rok, jaz imam ta sistem, pa mi še nikoli ni potegnil. Ne, tako da ne dela. Na čeje se dela? A ja, to pa nikoli napeljam na čeje se. Evo, evo ga, naravno stvoh radar je že priznal. Ok, hvala. Igor. Hvala. Jaz bi zdaj to debato vrnil nazaj iz področja pravilnika o prometni signalizaciji na ta strateški dokument, strategija prometa. Imam pa eno vprašanje, iz gradiva je razvidno, da to sofinancira
ministrstvo, eno izmed ministrstv, in da je potrebno to dokončati do marca 2023 in kar vi v gradivu obljubljate seveda do marca 2025 in vi obljubljate, da bo to na seji do najkasneje februar 2025. In zanima me, torej ta strategija se bo v eni fazi sprejemala, potrebala ali se znanjala. Ta postopek mi ni popolnoma jasen. Se pravi, ne gre za pravilnik dvofazno, pa gre za strategijo, ki jo bomo takrat mi morali potrditi ali se bomo samo z njo seznanili. Zakaj sprašujem? Ker če jo mi morali potrditi, bi bilo prav, da gre v dve faze, ker gre za pomemben strateški dokument, ki mora biti usklajen z marsičem, tudi strategijo prostora in čem, a ne? In bi bilo prav, da se takrat resno vsebinsko pogovorimo in se upošteva to, kar bomo povedali, da bomo seveda sprejeli potem mi to. Če pa se samo seznanjamo, se pa zahvaljujem za informacijo. Najdel to informacijo. Nisem prepričan, tako da mislim, da dvakrat, mimo grede samo še ena, mogoče komentarno. Če se bo, bom rekel, če se bo izkazalo, da je treba proces malce podaljšati, MOPE ima tudi sam zadrego za presojo, ker trenutno je, bom rekel, preko 100 strategij, ki jih mora predelati, tako da verjetno ne bo težava z mestnim svetom, ampak bo verjetno bolj ministrstvo tisto, ki bomo, na katerega odgovore bomo čakali. No. Ampak potrudili se pa bomo, da bomo v teh začrtanih rokih. Hvala. Hvala. Igor, prosim. Ja, seveda, vi ste, malo mi je ušlo, vi ste zunanji sodelovec, ampak jaz sem vas v tej relaciji vajen pri prejšnji strategiji 2017, mislim, da je bilo kot vodja enega od oddelkov. Tako da razumem, zakaj ne morate odgovoriti, ampak ok, to je pa slišala uprava. Hvala. Hvala. Pardon, še? Ne. Potem gremo na glasovanje. Torej, glasujemo o točki 6, mestni svet, potrjuje seznanitev s postopkom priprave občinske celostne prometne strategije mestne občine Kranj. Vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. Najlepša hvala. 27 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Ok, gremo na točko 7, predlogi za podelitev priznanj mestne občine Kranj za leto 2024. Ana Pavlovski, predsednica komisije za nagrade in priznanja, izvolijo. Okay. Lepo pozdravljam vsi skupaj, hvala lepa za besedo. Torej v letošnjem letu smo člani komisije prejeli 27 pobud za nagrade in priznanja. Pri sami obravnavi smo ugotovili, da so tri pobude žal prispele prepozno, nekateri predlogi pa so se podvajali oziroma ponovili. Tako smo dejansko obravnavali 20 edinstvenih predlogov. Med vsemi temi 20 kandidati smo tako podelili 7 nagrad v 5 različnih kategorijah. Moram priznati, da je bila odločitev kar zahtevna, saj so vsi kandidati izjemni na svojem področju, prav tako pa so pokazali izredne dosežke. Komisija se je tako potrudila in vsak predlog skrbno preučila ter sprejela ustrezne odločitve, ki so sedaj pred vami. Jaz verjamem, da ste jih tudi vsi podrobno prebrali, tako da bi se rada zahvalila vsem predlagateljem in pa seveda kandidatom za njihovo trdo delo in predanost. Hkrati pa se zahvaljujem tudi vsem članom komisije za njihovo strokovno in angažirano delo pri obravnavi predlogov. Zdaj jaz samo ne vem, ali želite, da vse to preberemo ali... Mislim, da so vsi dobili gradivo, tako, pa da so z velikim zanimanjem in takoj prebrali. Verjamem, ja. Ok, hvala lepa, Ana. Zdaj, glede na to, da poznamo zadeve, najprej bi jaz dal na predlog na glasovanje, da se... razprava, pardon, seveda, ja. Ni razprava. Sonja. Jaz bi omenila samo to, da sem proti temu, da naslov častni občan dobi gospod Gros. Kajti častni občan nam nagaja cel čas, kjer nam lahko. Če pomislimo na stopnice, ko grejo proti Škrlovcu, ne,
smo jih mogli premakniti pa drugje narediti, zato ker je nagajal, pa jih nismo mogli obnoviti tistih, ki so bile obstoječe. Vem tudi za slučaj, ko gospod Gros toži celo krajevno skupnost, ki mu je pomagala pri pridobivanju zemljišč nazaj, ki je prišlo do denacionalizacije in tako naprej. Smatram, da nekdo, ki je častni občan, mora res nekaj izraziti, kar narediti za Kranj, za pomen našega mesta, za razpoznavnost. Razen banan v parlamentu ni bilo kaj hujšega, da bi rekel, da je razpoznavan, edin hvaležna samo za ograje okoli vrtcev, takrat so bile narejene. To je pa tudi vse, kar nam izpomina njegovega delovanja. Hvala. Hvala lepa, Sonja. Še kdo? Ne. Ok. Potem jaz najprej predlagam glasovanje o tem, da se o predlaganih sklepih oziroma posameznih kategorijah priznan glasuje ločeno. Razprava? Ni razprave, gremo na glasovanje. Vašo prisotnost, prosim. Hvala lepa. Prosim, če lahko glasujete. Šestindvajset za, nihče proti, super, soglasno sprejeto. Gremo kar po vrstnem redu in sicer naziv častni občan mestne občine Kranj za leto 24 prejme gospod Vitomir Gros za prispevek v ugledu in napredku kranjske občine ter pomembno vlogo ob osamosvajanju Slovenije. Razprava? Ne. Kar glasujemo? Ok. Kar prosim na glasovanje. Najprej vašo prisotnost, prosim. 26, prosim, če lahko glasujete. No, da vidimo. 14 za, 9 proti. Hvala lepa, gremo naprej. Nagrado mestne občine Kranj za leto 24 prejme Center Logout za uspešno in učinkovito delo na področju spletnih tveganj. Vašo prisotnost, prosim. 26 lepa, prosim, če lahko glasujete. 25 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Potem imamo listino o priznanju mestne občine Kranj za leto 24. Peter Pavel Krč za aktivno delovanje in prispevek v skupnosti gluhih, Miro Preisinger za izume in delovanje na področju jamarstva, potem skupina občanov nekdanjih delavcev sekretarijata za ljudsko obrambo mestne občine Kranj Peter Mauser, Robert Vodan, Asim Aliđanović, Zlatko Filej, Milić Gazibara in Vili Knez, za pogumno dejanje ob osamosvajanju Slovenije. Ok, vaša prisotnost, prosim. 26, prosim, če lahko glasujete. 28 za, nihče proti. Soglasno sprejeto. Potem imamo še veliko plaketo mestne občine Kranj za leto 24, prejmeta Irena Grme Košnik in pa gospod Mitja Košnik za projekt Viški hrane za predano delo na humanitarnem področju. Vaša prisotnost, prosim. Hvala lepa, prosim, če lahko glasujete. 29 za, 1 proti, sprejeto in pa velika Prešernova plaketa za leto 24 prejme gospod Jože Trobec, poznan kot Vučko, za izjemen prispevek na področju kulture. Vašo prisotnost, prosim. 26, če lahko še glasujete za to peto točko.
25 za, nihče proti, soglasno sprejeto. Torej, tudi to smo spravili pod streho. Jaz se, Ana, zahvaljujem tebi in pa vsemu komisiji za opravljeno delo. Zdaj pa predno gremo na točko 8, vprašanja, predlogi in pobude članov mestnega sveta. Če bo kdo prej šel, sam to, da vas obvestim, naslednja seja mestnega sveta bo v sredo 23. oktobra. Torej, 23. oktober, naslednja seja mestnega sveta, da si daste v koledar. Zdaj pa gremo kar na točko 8, vprašanja, pobude članov, lahko vidimo. Ok, začnemo z Ireno. Jaz se bom upravičil za minuto. Hvala lepa za besedo. Jaz imam najprej en predlog v zvezi z odlokom za nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča. 24.11.2024 je mestni svet, ne 2024 ne bo, ampak malo nazaj, 21 je mestni svet sprejel odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča. V odloku niso nikjer navedeni sakralni in drugi župnijski objekti, zato je bil letos zelo visoko odmerjen NUSZ za vse župnije v Kranju brez ustrezne podlage. Za župnije je to velik šok, saj župnija živi od darov občanov, ki bodo zdaj namenjeni NUSZ, le redke župnije imajo druge prihodke, večinoma so to kakšni prihodki iz najema prostorov. NSI je bila takoj seznanjena o problemu, zahvaljujem se županu, ki je sicer zdaj le zapustil prizorišče, ki je bil pripravljen na dialog z duhovniki v Kranju. Vzdušje po sestanku z duhovniki 3.9. je bilo nekoliko boljše. Svetniška skupina NSI pa zdaj predlaga, da se v odloku določi, kam se uvrščajo sakralni in drugi objekti, ki so v lasti župni, kako se zanje določi NUSZ. Trenutno je najbolj sprejemljiva opredelitev po sedanjem odloku kot družbena dejavnost, a to je zelo pavšalno. Objekti, ki so v lasti župnije, imajo namreč zelo različne namembnosti. Od cerkva, učilnic, dvoran, stanovanskih delov, karitas, prostorov in drugih, zato zagotovo ne bo obdavčitev vseh objektov enaka. Pozivam torej občinsko upravo, da dopolni odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča čim prej, lahko že do naslednje seje, da ne bomo narobe načrtovali proračunskih prihodkov iz naslova NUSZ za leto 2025. To je torej predlog, da se čim prej ta odlok popravi. Druga stvar pa mečkan grenk pri okus. Govorila bom malo o zadrževalnikih, plinovodu, odnosov do kmetov in na nek način slabega dialoga. V tokratnem deževnju smo jo krajani Bitanj in Žabnice kar dobro odnesli, a vemo, da sta zadrževalnika na Žabnici in Sorški reki nujno potrebna. Tega se zavedamo ne le krajani, ampak tudi občinska uprava. Zakaj so take težave pri pogovorih s kmeti? Zakaj se vedno kmetje postavijo v obrambo svojega kmetijskega zemljišča? Jaz se temu niti ne čudim, ker vse od konca druge svetovne vojne je bil odnos do kmetov zelo slab. Kmet je bil gospodar, kmet je bil zasebnik, treba ga je bilo obdavčiti, treba mu je bilo odvzeti čim več. V državi Sloveniji se ta odnos zelo, zelo počasi popravlja. Popravlja se samo zato, ker se mi zavedamo, da mi kmete potrebujemo, da smo mi odvisni od kmetov, ker kar naprej poudarjamo lokalno pridelano hrano. Ko smo se pogovarjali o novi trasi plinovoda, kmetje niso imeli hudih zahtev. Želeli so le premik znotraj sprejetega OPPN-ja. Želeli so, da se trasa plinovoda premakne bolj k cesti, da ne seka njihovih zemljišč po sredini, kajti vsak plinovod pomeni omejitve, sem že govorila o tem na tem mestnem svetu, 5 oziroma 7 metrov od plinovoda se ne sme postaviti ničesar. Vsi pogovori pa niso prinesli niti milimetrskega premika trase plinovoda. Lastniki zemljišč so namreč v mesecu avgustu dobili, datum dopisov je od 13.8.2024 naprej, s priporočeno pošto z upravne enote dopis, ki ima naslov seznanitev za zahtevo za ustanovitev trajne služnosti v javno korist. Kmetje so bili resnično jezni, upravičeno, vsa njihova prizadevanja, vsi pogovori niso naleteli na en kanček posluha. O teh dopisih sem obvestila
tako vodstvo občine, prejela sem odgovor Nike Rovšek, da se ne da nič storiti in zdaj se mi pogovarjamo o zadrževalnikih s temi ta istimi kmeti in spet od njih nekaj samo hočemo. Že vnaprej ti kmetje pričakujejo, da jih bo občina spet speljala na led, da bodo spet potegnili kratko. Kmetje razmišljajo zelo preprosto, tam bodo zadrževalniki, veliko sveta se bo potem dalo pozidati, to pomeni, mestna občina bo imela korist, mi pa bomo ob zemljišča in želijo nadomestna zemljišča. S kmeti se je treba pogovarjati vedno, ne ko jih potrebujemo, ampak tudi takrat, ko oni nas potrebujemo. Treba se z njimi bolj organizirano pogovarjati in jim tudi prisluhniti, kaj oni rabijo, ne kaj vse samo mi od njih hočemo. Samo toliko. Hvala. Hvala lepa, Irena. Gremo naprej. Jure. Da te priklopam. Vidim, če znaš. Hvala. Hvala za besedo. Pozdravljam tudi v mojem imenu. Imam nekaj manjših vprašanj. Prva se navezuje na avtobusne prevoze. Vsi pač dnevno spremljamo, da naši koncesionarji izseljujejo občine in šole in tako naprej. Bi pa vseeno izpostavil dva problema. Eden problem je, ko so se ljudje iz Besence pač na nas obrnili. Gre za to, da sta dve vožnji, se pravi ob 18.30 pa ob 20. pa 20. uri sta bili ukinjeni. Njihova želja je samo, da ne se občina izjasni, ali se bodo te dve linije ponovno spostavili v bistvu tega termina ali ne, zato da vejo ljudje se organizirati, ljudje imajo tudi letne karte do konca leta. Tako da to je eno vprašanje. Drugo vprašanje, kar se tudi tiče avtobusnih prevozov, je pa strani ljudi, ki živijo iz Mavčiče, Breg, Drulovka, Orehek. Tam se je pa pred počitnicami 8. linija ukinila. Seveda so ljudje mislili, da se bo v začetku šolskega leta ponovno vzpostavila ta linija, pa se nažalost ni. Seveda to za sabo potegne kar nekaj problemov. Eden izmed teh problemov je, da potem iz Ljubljane vozijo avtobus in so že polni. Ljudje ne morejo pač vstopati v polne avtobuse, tako da bi tudi prosil občino, če lahko nekako stopi nasprot se pravi tem prošnjam teh ljudi, ki tam živijo, pa da se probate z Arrivo, ki je pač nažalost edini koncesionar, ki je pač možen v naši občini, da vzpostavite to linijo. Druga stvar je, se pravi, sta pa dve v stražišču, ena stvar je, se pravi, dotrajnost vodovoda, imamo še salonitne cevi, in tam na Šempetrski so se tudi prebivalci obrnili name sprošno, da se preuči, da se obnovi ta del. Gre pa za to, da tudi po trikrat, štirikrat v letošnjem poletju pa pomladi so cevi počle in je problem. So imeli ljudje potem vodo v garažah, ni bilo pitne vode, komunala ima pa kar veliko stroškov s tem. Vemo pa, da v bistvu komunala zelo veliko vode izgublja v naši občini, kar je pa tudi nek pokazatelj, to je bilo že tudi tukaj na tej seji povedano, da imajo željo, da pač to odvečno vodo, ki jo zgubljajo, da bi jo čim manj zgubljali, ker je to za nek strošek. Tretja stvar, ki pa je, se pa vleče že leta, ki je pa kar dokaj alarmantna, tiče se graščine, tam je pač Alex Leo Vest, lastnik, ki pa je hkrati tudi lastnik ceste pod gradom in problem je, da je on začel zdaj betonske neke ovire postavljati, tako da komunala ni imela dostopa zadnjih 14 dni. Seveda, kaj bi bilo šele v primeru, da bi prišlo do kakršnega kol požara. Prijave so sicer bile na inšpektorat, ampak problem je večplasten. Gre za to, da bi prosil predvsem občino, da začne to pač ta konflikt reševati. Problem je, da ljudje, ki tam živijo, nagaja ta lastnik in oni dejansko nimajo nič, ne z občino, ne z lastnikom, imajo pa otežen dostop. Danes je sicer te ovire so se danes odmakalne strani komunale, ampak mislim, da je to samo pač nek zdaj korak strani komunale, ki pa seveda ne bo zaključil tega spora, ampak ga bo samo še povečval in mislim, da bo tam vedno več nekih konfliktov.
Tako da bi prosil občino, da mi pač tudi odgovori, pa da začnemo to rešvetno. Ja, hvala. Hvala, se zdaj tukaj nekaj dosti za odgovarja, to je zadeva stara 10 let. Po našem mnenju je bila pogodba škodljivo napisana za mestno občino Kranj. Gospod Leo Vest ne izpolnjuje pogodbenih obveznosti in zato vsa zadeva stoji. Zelo preprost odgovor. Mi smo potem preštudirali zakone in na osnovi tega, tako kot se je rekel, da ona so vire odstranila. Ne? Seveda lahko pričakujemo tožbo strani njega, ampak te zadeve se bodo pač zgleda vlekle še nekaj časa. Tako da smo pa pač tukaj, moram priznati, se parkrat je že z njim dobil, ne? Ampak zadeva je tako kot je. Nekaj treba, nekaj to bo sam nagajal. Ja, vej. Ampak pogodba je zavezujoča in dokler on svojega dejanja ne stori, potem mi ne moramo nič narediti. Ne? Ok, da ne bomo predolgo. Hvala lepa, ostalo pa smo seznanjeni s tem problemom. Saša, prosim. Čak sam sekundo. Evo. A lahko? Ja. Hvala za besedo. No, zdaj meni je Jure dve teme mi je vzel, ampak nič hudega se je povedal, pač sem slišala tudi odgovora, ne glede tega le gradu tam le gora, ne, ampak pač, ne vem, pogodba je bila podpisana, pogodbo je treba spoštovati in tudi realizirati. Je pa tako, da pač lastnik, on je lastnik zemljišča, ne, vedel se je, tako da jaz ne vem, če bi kdo dovolil tudi po svojemu dvorišču, da bi vozili in tako naprej. Pač to zadevo je treba rešiti, tako ali drugače. To je ena stvar, kar se tiče Šempetrske ulice, sem jaz mnogo krat na to že opozorila. Zdaj se sicer nekaj premika v stražišču, delajo, asfaltirajo se flike na ulicah, na Trojarjevi bila včeraj ena velika flika narejena, danes spet so kopali za drugo, tako da jaz ne vem, če je to glih rešitev, a ne, jaz ne vem, zakaj se ne naredi celotna preplastitev, ne pa da se takole flika, ki bo, ne vem, čez na september oziroma spomlad bomo pa imeli že spet vse luknast. To je druga stvar. Tretja stvar bi prosila redarstvo, a ne, da mi pojasni, a delajo kakšne kontrole v mestu, ker v mestu je resnično zelo nevaren hodati po mestu. Ker se vozijo s kolesi, z električnimi skiroji, mislim, se moraš ti umikati in gledati, kje bo šel, da te ne bo kdo povozil. In dejansko je tam ratal grozljivka. No? Tako da bi prosila odgovor mestnega redarstva ali v to, kaj urejajo oziroma kontrolirajo. In pa še ena stvar, v klipingu sem brala, a ne, da se je delala raziskava tal v mestnem jedru in me zanima, če so znani že kakšni rezultati okrog tega in pa če se te raziskave tal, ki so bile narejene, mogoče nanašajo, tudi jaz sem pred časom izpostavila na tem mestnem svetu vprašanje glede varnosti razgledne ploščadi na Pungartu, če se to dotika tudi tega oziroma če se ne, ali se na tem kaj dela. Tok don z moje strani. Hvala. Hvala lepa. Zdaj, zadnjo tole, da odgovorim, da raziskave še niso, rezultati še niso znani, dela se pa za namen OPN-ja. Medtem ko ploščat, OPN-ja, pardon, za ploščat bomo pa pogledali, no, bomo dali odgovore, prav se oproščam. Ostalo bo pa Robi povedal, oziroma zadnjik, glede varnosti v samem mestnem jedru. Robi. Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Glede mestnega jedra je pa stvar sedleča, seveda. Mi imamo redne nadzore, največkrat pa je seveda pri tem ugotavljamo, da gre seveda za mladoletne osebe, ki pa seveda so določene omejitve pri samem nadzoru. Hkrati pa tudi tem ugotavljamo, da tudi kot danes sem dobil določene sklepe iz sodišča, kjer seveda mladoletne osebe dobijo na sodišču samo ukor in to že počas kroži, na žalost,
se pravi, ni nekega ustreznega mehanizma. Prav tako pa ni ustreznega mehanizma, predvsem za jeski roje, kjer seveda fantje in dekleta mirno švigajo mimo redarjev, ki pa seveda nimajo pooblastila, da bi grabili kakšnega zelo ustavili na kakšno silo. Ne? Trudimo se, probamo tanke izoženo, da jih seveda zaustavimo, ampak na žalost pri teh zadevah, kot sem rekel, nekega ukrepa potem naprej realizacije ni. Mi bomo seveda še vedno nadzirali, probali bomo tudi z uradom za gospodarstvo dejavnosti, ki ureja promet, probali tudi s kažnimi seveda drugimi ukrepi onemogočati seveda, vendar pa moramo vedeti, kolikor postavljamo neke ovire, s katerimi seveda preprečujemo neko divjanje kolesarjev ali bom rekel jeski roj in podobne zadeve, seveda takoj omejujemo gibanje nekaterim drugim, kot so seveda mlade mamice z vozički, invalidi in podobno. Tok zaenkrat, ja. Ja, kar prosim. Ja, jaz vse zastopam, ampak na teh eski rojih niso samo mladoletne osebe, ampak so tudi že polnoletne osebe se vozijo, brez čelad, brez vsega. Mi imamo pisarno v starem mestnem jedru na Prešernovi ulici, jaz vam povem, kaj ven stopim, ta prvo pogledam gor dol, ker švigajo mem ko nori. Res, in jaz, ne vem, mislim, zdaj, če imamo že za vse neke odloke, pa to, pa dajmo še za to sprejeti en odlok. Da se pač tam vse mestno jedro je namenjeno, samo mestno jedro je namenjeno sprehajanju, ne pa dirkanju s kolesi in pa z električnimi skiroji. Jaz vam povem, dejansko je res zelo, zelo nevarno. Zadnjič mi je pač ta Tomo, ne, se ga vsi poznate, mi je povedal, da je eden eno punčko povozil. Tako da, lejte, mislim, stvari so nevarne, treba je to zadevo zaostriti ali pa, ne vem, mislim, z nekim odlokom ali pa nekaj to zadevo preprečati. Ja, se strinjam, nažalost so jeski roji zakonsko tako kot kolesa, vendar pa seveda hitrosti presegajo dostikrat te razmere. Se pravim, s policijo smo tukaj tudi že delali skupne nadzore, bomo še nadaljevali s tem, kaj več pa trenutno ne vidim. Mislim, da bo seveda mogla zakonodaja tudi na državni ravni urediti, kaj s temi jeski roji, ki so v določenih zadevah preveč, bom rekel, dovoljeni ali pa ni možno tega nadzirati ustrezno oziroma učinkovito. Jaz bi sem to rekla, no, da pač od vas pričakujem neko rešitev na ta moj problem in ne se vedno zgovarjati na državo ali pa na enega drugega. Jaz mislim, da moramo sami tudi kaj narediti in najdeti kakšno rešitev za to. Res pričakujem Saša, od vas. Saša, veš, ja, kakšna je rešitev? Da spremenimo odlok, pa postavimo, dovoljimo mize po celi Prešernovi. Ja, se so že zdaj, in se potem, so župan, in se potem že zdaj postavljali. Sigurno ne bodo švigali, ker ne bodo mogli. In to je v Ljubljani ta ulica, ki gre iz Vrobovega vodnjaka, tam dol, tam se nada, je dovoljeno s kolesom, pa moraš dol stopiti. Edino to je rešitev, če mene dopraša. Ja, lej, sam pri nas je, v Ljubljani se lokali odpirajo, pri nas se pa zapirajo, tako da ne vem, kdo bi postavil mize zunaj. A ne? A več, ja, če bomo to dovolili, bodo pa odprli. Vem, da se bo Matjaž po novem letu odprl, kot ne super. Bi se drug teden odprl, super. Tako da ni toliko slabo, ampak bravo. Dajmo odlok spremeniti, pa postavimo mize po celi Prešernovi, pa se nave mogli voziti, jo peš hodili vsi. To sem jaz že takoj rekel. Ja. Pripravimo. Ja. Bomo pripravili. Tako. Okay. Sej to se omakne, zaradi gasilcov je še lažje, a ne? Se odmaknejo mize in je to to. Evo, smo prav. Slišali. Hvala. Minen. Hvala, Saša, za to. Nina. Ja, hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Blajvajsov park v Kranju. Ta je še vedno začasno zaprt. Ne glede na to, da je park zaprt, očitno to krajanov preprosto ne moti in se še vedno nahajajo v tem parku. Menim, da ni primerno označen. Park ni bil poceni, ta pa v tem trenutku niti slučajno na tem območju ni vzdrževan. Ta pred očmi občanov pač pridobiva podoba zanemarjenosti. Zanima me, kakšna je časovnica za pridobitev pač dokumentacije, da se ta park ponovno odpre. Hvala. Hvala lepa. Smo v dnevnih stikih z upravno enoto, tako da skupaj delamo do tega, da čim prej pridemo do
do uporabnega dovoljenja. No. Tako več pa pač vedno je to odvisnosti od upravne enote in pa seveda posledično tudi od nas, ne, da imamo vso dokumentacijo, ki jo zahtevajo. Hvala. Naslednji rok. Ponovno hvala za besedo. Dve zadevi imam. Najprej je Jani danes že nekaj diskutiral, pa se upravičujem, šlo mimo mene glede dejstva, da leta 2024 v Zabukoju nimajo vodovoda. To je res nesprejemljivo, pa me zanima, kako kaj kaže v zvezi s tem. In druga zadeva, kako tudi kaj kaže z vprašanjem selitve preklada odpadkov, ki je zdaj tam zraven oziroma za pekarijo, kjer je zadnjič tudi prav fajn gorel, če sem jaz prav seznanjen, kako kaj bo tista ideja zaživela, da bi tja v bližino avtoceste se to preselilo oziroma drugi del komunale na Zarico. To dvoje, hvala lepa. Ok, hvala, bomo kar odgovor Bojani za... jaz bom odgovoril za prekladalnico, to se pravi, tam čakamo sprejetje OPN-ja, in to upam, da se bo zgodil konc. Zdaj bomo dali še enkrat ga v spremembe pa dopolnitve v javno razgrnitev, zdaj, ko imamo vse prečiščeno pa vsa soglasja, tako da takrat se vam obljubo, da boste to, da bomo to še enkrat obravnavali in to tudi bomo. Kar se pa, to se pravi, to je to, da ga, če tam so narejeni že načrti, in takoj, ko to dobimo, vemo, da smo mi tam lastniki, bomo šli v izvedbo s komunalo. Jani, to pa za, daj ti za vodovod. Ja, hvala za besedo. V Zabukovju je vodovod, se pa zavedamo, da je neustrezen. Največja neustreznost je to, da pač, ko te vrtine presahnejo, morajo gasilci zagotavljati vodo z cisternami, kar vedno tudi naredijo. Ker nekaj časa, rešitev imamo, ker nekaj časa se je zgubil s tem, ko so se delale poskusne vrtine v Zabukovju, je pa postopek tak, da morajo za vsako vrtino, za katero se smatra, da bi lahko bila uporabna, je potrebno počakati 12 mesecev oziroma 4 letne čase, da se ugotovi izdatnost in kaljenje. Vse vrtine, ki so bile delane v Zabukovju, so žal bile, so se izkazale za neustrezne, tako da se je nekaj časa tam zgubil. Treba se pa zavedati, da v Zabukovju je vrtina, ki pa je izdatna in zagotavlja vodo za spodno Besenco. Zdaj rešitev, ki sem omenjal, da jo imamo, je pa takšna, da trenutno izdelujemo projektno dokumentacijo, da se poveže zajetje na Gorenji Savi z spodnjo Besnico. To zdaj dela komunala projektno dokumentacijo, s tem pa, ko se spodna Besnica poveže z zgornjo Savo in je oskrbovana, se lahko vrtina, ki pa je v Zabukovju, ampak žal teče mimo teh hiš, se bo sprostila, s tem pa lahko zagotavlja tudi dodatno vodo, ki je potrebna v Zabukovju. Plan je pač, da se to naredi v naslednjih nekaj letih skozi DRR sredstva. Se pravi, govorimo o časovnici, ne vem, DRR sredstva je treba imeti uporabna dovoljenja do konca leta 2029, se pravi, govorimo v naslednjih dveh letih, kjer se pač to začne na terenu delati. Se pravi, projektno dokumentacijo izvesti, dobiti gradbeno dovoljenje, potem pa izvedba na terenu po pridobitvi EU sredstev na dogovoru za razvoj regije. Hvala lepa, v redu. Ivo, prosim. Hvala za besedo. Kolega Jure je že nekaj omenil, kar se tiče prevozov, mestnih avtobusov ali pa s temi, ki imamo pogodbo, ampak jaz te pogodbe nimam, sem prebral zakon o prevozih v cestnem prometu, ki je javno objavljena. Ne? Kakšna težava je s temi avtobusi?
Avtobusi ne vozijo po voznem redu. Mi imamo avtobusne postaje in imamo postajališča. Vse to sem prebral v tem zakonu. In točno piše, kako mora biti avtobusna postaja opremljena, kako mora biti postajališče opremljeno, kdaj lahko pelje, koliko časa je lahko zamujen, koliko časa je lahko prečasen. Prvo, kar delajo zdaj, ker se je šolsko leto začelo, avtobus ne počaka na postajališču. Ampak, če tam nobenega ne vidi, pelje naprej. In če pogledate na uro, pride na naslednjo postajo 2 minute predčasno ali pa 3 minute in odpelje. To, gospod, ki ima občinsko redarstvo tamle, je kazen od 370 evrov pa naprej za voznika, plus ne vem kakšna kazen za podjetje. Zdaj, zakaj govorimo o kazni? Zato, ker bi rad dobil podatek, na občini je pa samo občinsko redarstvo to, ki to zadevo kontrolira. Nihče drug nima pravice. Samo občinsko redarstvo. In rad bi vedel, zdaj od začetka šolskega leta so bili na vseh prehodah, povsod so stali prostovoljci v tretjih uniformah, ali se je mogoče kdo od občinskih redarjev peljal z avtobusem, da bi videl, kaj je na avtobusu. Ali pa, če se je peljal mogoče občinski redar v času zadnje pogodbe. Prosil bi za ta podatek. To je prva stvar. Še hujši prekršek je pa takrat, kadar avtobus na postajališču ne počaka. In to se je naredil zanč in je avtobus je ustavil pred areno. Vemo, da je arena gostilna, ni prehoda, ni nič in 2 punčke sta šla ven. Ni pa ustavil na avtobusni postaji. To je pa še hujši prekršek, tukaj piše, približno 2000 evrov je kazan. Občinski redarji se kregamo, da hodijo, postavijo avto na avtobusne postaje, na postajališča in tako naprej. Nihče, po mojih informacijah, se pa zdaj še ni pelal z avtobusem in pogledal, kakšno je stanje na avtobusu. Ker? Prosim? Ja, v redu. Ne, je to resen problem, morate vedeti, da so to otroci, ker občinska uprava mestne občine Kranj je podaljšala razdaljo, to se pravi, da razmišlja o prevozah, prej je bilo 3 km, zdaj je 4 km za tiste, ki so uproščen plačila karte, to se pravi, toliko ljudi je zdaj plačali po novem karto 50 evrov pride za otroka, v prejšnjih letih ni bilo. Občinsko redarstvo pa ni poskrbel, da bi te avtobusi vozili po voznem redu. Bistvo je, in piše tle v zakonu, da so lahko zamujeni, ne smejo biti pa prečasni. Hvala in bi prosil za pisno pojasnilo občinskega redarstva. Lepo Ivo, bomo dali pisno, ja hvala, ker je bilo kar zahtevno. Ok, Jure. Ja, lep pozdrav še z moje strani. Jaz imam vprašanje za urad za družbene dejavnosti. Namreč pred dopusti so javni zavodi dobili, zahtevo za popravke, no in sicer mene zanimajo popravki oziroma proračunski rezi že planiranih sredstev v občinskih javnih zavodih za leto 2025. Meni so znani v kulturi, se pravi v knjižnici pa v muzeju, kjer sem svetnik. Ne vem, kako je druge v športu, v vzgoji. Kje so vzroki za to? Knjižnica ima namreč odprti 2 večji investiciji, ki niste zaključeni. Zdaj se zna to vleči še v naslednje leto. Kako bo s knjižnico v stražišču, kako bo z mestno hišo? Zdaj za knjižnico v stražišču tečejo pogovori. Zdaj ne vem, kako bo z mestno hišo, bo vse propadlo, ker smo se že pač dogovarjali. No in seveda praktično so bili v obeh zavodih pripravljeni rezati sredstva za investicije in že ustaljene projekte in storitve, ki so namenjene občanom in ostalim. Torej, s tem se neposredno jemlje občanom. Za delovanje zavodov so pač potrebna določena sredstva za vzdrževanje, za plače itak, pač reže se tisto, s čemer se mi pač ukvarjamo in delamo za naprej. Ampak spet bojo kratko potegnili občani. Tako da prosim za odgovor, kako ostro bo to res šlo. No?
Ja, sej, imamo, prihodni teden se začnejo te razgovori, verjetno, da bo to tema, pa bomo malo širše predstavo. Dejstvo je, da so v lanskem letu enormno narasli določeni stroški, predvsem povečanje plač, ne govorim zdaj samo za občino, ampak predvsem v drugih zavodih. Medtem, ko potem imamo zdaj te avtobusne prevoze, ki so se res enormno povečali, tukaj v bistvu smo prišli do situacije, ko tekoče poraba ni več mogla biti pokrita s tekočimi odhodki. Kot boste videli kasneje, ko se bomo dobili in bomo to zadevo predstavu, mi smo morali rezati na vseh področjih. Moram priznati, da je bilo v precej zavodih zelo na bogato vse skupaj zastavljeno, no, ampak sedeli smo zelo, zelo dolg časa, cele počitnice smo se s tem ukvarjali in smo približno enakem odstotku zarezali povsod, zato da smo lahko spravili proračun, predlog proračuna, da so tekoči odhodki pokriti s tekočimi prihodki. Seveda imamo pa tukaj potem še investicije, ki jih bomo pač v prihodnem letu, ki jih moramo pelati. Tukaj je največja taka investicija, seveda prej omenjen most čez Savo pri Planiki, potem industrijska cona Hrastje, kjer moramo narediti infrastrukturo, kjer je seveda 20 hektarov, kjer bomo potem iz tega dobili tudi prihodke iz NUSZ-ja. Imamo ureditev Kidričeve in Blajvajsove zaradi novega zdravstvenega doma, skratka te investicije, velikih je to, boste imeli vsi predstavljeno, ki jih bomo pač morali pokriti z krediti in ki se nam bodo vlekli čez naslednje 2-3 leta. Največja investicija, ki nas pa čaka, je pa seveda kanalizacija, Čirče Hrastje, Rupa in pa Gorenje Savska, področje, taj pa znesek, ki je ocenjen za cirka preko 30 milijonov evrov. Pričakujemo dobrih 9 milijonov evropskih sredstev iz DRR-ja. No in to je pa seveda in v svojstvu tega, da smo planirali nekako, kaj se bo vse zgodilo do leta 2029, moramo potem tudi urediti te razmere, ki dejansko čez vsa ta leta niso bila tako urejena, ker smo pač lepo vsi skupaj živeli, ampak zdaj so pa malo čudni časi. Jaz sem tudi na pogajanjih, včeraj sem bil na 2 uri pa pol na ministrstvu za finance, za pogajanje z večjo povprečnino. Naslednji torek se spet dobimo in tukaj so pač res stvari, ki nem ne grejo v prid, predvsem pa te podražitve so res, to bomo potem številkami pokazali tiste, ki so nas prosilili v te, da, to, da moramo znižvati. Gre pa večinoma za kot sem rekel, stroški dela in pa predvsem avtobusni prevozi so tisti. Evo, tukaj na kratko, bomo pa potlej z vsakim posebej še predebatirali, pa seveda oktobrska seja je namenjena proračunu. Ok, hvala, Sandra. Hvala za besedo. Jaz bom pa postavila vprašanje, ki sem ga že prej lansko leto, pa mislim, da sem ga že eno leto prej. In sicer, ali je komunala Kranj letos končno pripravljena na jesen in padanje listov z dreves in ali je pripravljena na zimo? Tako da, če ni, prosim, da jih upozorite, da bo kmalu začelo listje odpadati oziroma je že začelo padati in da naj začnejo pospravljati oziroma čistiti pločnike. Hvala lepa. Hvala lepa, bomo dali odgovor. Manja. Ja, hvala za besedo, župan. Sem izkoristila pa se čist na koncu prijavila za to, da vas povabim k glasovanju za predloge participativnega proračuna. Glasovanje traja od 20. septembra do 6. oktobra. V ponedeljek so bili vsi predlogi tako tisti, ki gredo na glasovanje, kot tudi tisti, ki smo jih kot komisija zavrnili. Prijeli smo vse skupaj kot zanimivo z 207 predlogov projektov, od tega jih je na glasovanju 108. Moram reči, da smo, kar se tiče predlogov, zelo zadovoljni, jih je več kot prejšnja leta, tako da in tudi zelo dobri predlogi so, tako da lepo vabljeni, da
glasujete za predloge v vaši krajevni skupnosti. Možnost za glasovanje boste imeli pa tudi fizično v soboto na drugem dnevu krajevnih skupnosti na glavnem trgu v Kranju, ki ga letos bo ta dan še posebej slavnosten, namreč večina krajevnih skupnosti v mestni občini Kranj praznuje 60 let, tako da bo ob tej priložnosti pripravljena tudi razstava Kranj nekoč in danes in vsi, ki prihajate z vsake krajevne skupnosti, verjamem, da boste z zanimanjem pogledali, kako se je krajevna skupnost in tako tudi podoba Kranja spremenila v teh zadnjih 60 letih, ker smo pač poustvarili fotografije iz takratnega časa, nove fotografije. Tako da lepo vabljeni na ta naš dan krajevni skupnosti. Bomo veseli, veliko krajevni skupnosti bo sodelovalo, tako da. Vabljeni. Hvala, Manja. Ja, res, v soboto se bo res veliko dogajalo v starem Kranju, tako da res dobrodošli. No, bodo krajevne skupnosti, igre bodo, kulinarika, predstavitve posameznih krajevnih skupnosti, tako da, vejte, to soboto, ja. Tako, otroška predstava bo 21. še v kovačnici, bicikleta za... Ok, še kdo kaj? Ja, potem se vam pa zahvaljujem za današnji dan. Lepo se imejte, srečno vsem in pa se vidimo potem drug teden enkrat.